Tako, ne, naslov je v bistvu finančni vidiki ustanovitve novega podjetja. Ne. Zdaj, če si pogledamo eno tako razvojno pot podjetja, ne, potem je v bistvu mogoče, bi lahko rekli, da poznamo dva tipa podjetij, oziroma dva načina, kako podjetje nastane. Ne. En način, kako podjetje nastane, je, da nastane organsko z nekim, torej organsko, oziroma potem bomo uporabili besedo bootstrapping. Ne. Se pravi, da podjetnik v bistvu poskuša z nekimi alternativnimi metodami, z nekim sporednim svetovalnim delom, z nekimi sporednimi produkti razviti tisti glavni produkt. Namreč, zdaj, podjetje kot tako, ste že spoznali, je v bistvu neka pravna fikcija, neka pravna, v bistvu, pravna tvorba. Ne? Zdaj, apsolutno, če mi podjetje gledamo kot pravno tvorbo, zgrešimo tisti glavni namen. Glavni namen podjetja je, da ima neke produkte, neke storitve, ki jih ekipa potem plasira na trg. Ne? Glavna poanta je prodaja izdelkov in storitev. Ne? Zdaj pa, seveda, če ti greš import, se pravi, da narediš podjetje import-export, ne? Potem lahko ti danes ustanoviš podjetje, jutri karikiram, ne? Karikiram, jutri kupiš neke izdelke na trgu, ne? Ali v Nemčiji, ali na Kitajskem, ali kjerkoli, ne? Jih pripelješ v Slovenijo, ali pa če jih pripelješ v Evropo in jih poskušaš prodati. Ne? In enostavno tu ne terja nič dejansko tvojega nekega originalnega znanja, ni potreben nek razvoj produkta, potrebni je mogoče razvoj trga, ne? Ampak še to, če si zastopnik za neko zelo znano blagovno znamko, za nek znani produkt, je v bistvu gre za bolj logistični problem, pa problem dostopa do strank. Seveda druga dimenzija problema pa je, če želimo razviti neko visoko tehnološko oziroma na znanju temelječe podjetje, ki ima nek svoj produkt, fizični produkt, kot ste jih recimo poskušali delati v dizajnerski delavnici, ne? Spravi, da narediš nek fizični produkt, na drugi strani, ali pa tudi, da razvijaš neko storitev, ki jo potem tržiš. Ne? To pa terja pol leta, eno leto, dve leti, tri leta razvojno raziskovalnega dela, da ti narediš produkt in ga plasiraš na trg. In zdaj, logično je, ne, da če ti v bistvu nekaj časa razvijaš produkt, ne, da ti nekaj časa nimaš nekaj, kar bi prodal, in ker nekaj časa nimaš nekaj, kar bi prodal, kdo bo kril tvoje stroške, ne, kdo bo kril stroške tvojega življenja, ne, tvoje plače, tvojega življenja, življenja sodelavcev, potem materialne stroške za nakup različnih materialov. In pa zdaj seveda v globalnem svetu, brez da tudi globalno potujemo, nič ni, ne, zdaj ena pot v Ameriko zna stati 2, 3, 4 tisoč dolarjev, ena pot na Kitajsko, verjetno prav tako, ne. Skratka, vsako potovanje je drago, ne, in v bistvu, če gledamo mi, recimo, eno takšno dvo-troletno obdobje intenzivnega razvoja nekega visokotehnološkega produkta, ne, so v veliki večini primerov stroški, ne vem, 200 tisoč, 300 tisoč, 500 tisoč, milijon, 2 milijona evrov. Ne. In kdo bo zdaj to plačal? Kje bomo dobili ta denar? In zdaj, osnovna ideja pri podjetništvu, to je že dr. Ebrežnik zadnjič govoril, je to, da rabimo tri stvari. Ne. Rabimo dobro idejo, produkt, rabimo ljudi, pa rabimo kapital. Ne? In zdaj v bistvu v realnosti, v realnem svetu, ne, če gremo straight to the point, če gremo v bistvu rečemo, ok, sem super idejo za nek visokotehnološki produkt, večina ljudi, ki ima to idejo za nek visokotehnološki produkt, ali pa tudi, kot sta bila zadnjič Ocean Orchids, ki sicer ni visokotehnološka, ampak je kapitalno intenzivna, ne, velika večina teh ljudi, ki ima to idejo, nima kapitala. Ne? Nima svojega kapitala in nujno išče zunani kapital. In zdaj, če ti iščeš zunani kapital, ne, zato da bi prebrodil to, ta negativni rezultat na začetku, to porabo sredstev, ker tu greš v minus, to kuriš denar, ne, denar začneš ustvarjati, takrat ta oranžna črta predstavlja, kako denar ustvarjaš, ne, prihodke. Ne. Na začetku imaš izgubo, potem imaš prihodke. Ti moraš to zakrpati nekako, ne. In ti moraš najti dobre ljudi, dobre inštitucije, ki ti priverjamajo tvojo idejo in ti z nekim razlogom
posodijo. Ne, in danes se bomo pogovarjali o tem v dveh vidikih. Ne. Prvi vidik je to, kako pripraviti finančne projekcije, da ugotovimo sploh, koliko denarja nam manjka, da bi znali potem v bistvu nekoga pripričati, zakaj nam sploh da, ker mi ga lahko pripričamo samo na ta način, da mu rečemo, glej, zdaj mi manjka 500 tisoč, ne, kot bom ostvaril 10 milijonov. Ne. Ne. Tako da mu damo upanje oziroma jasni signal, da bomo mu vrnili to, kar smo si sposodili oziroma kar je on vložil v nas in še več, a ne, še tisti nek zahtevan donos. In to je ena stvar, ne, druga stvar, si mu bo potem pogledali, kakšne so pa zdaj različne možnosti financiranja, ne, se pravi, kdo vse je nek naš target, ne, kdo vse je neka naša, kdo vse nam bi lahko hipotetično dal denar, ne, od prijateljev, angelov, bank in tako naprej in bomo v bistvu za vsakega približno okarakterizirali, kaj on od nas pričakuje, pa kaj lahko mi od njega pričakujemo, ne, kakšen je v bistvu ta odnos. Tako da, osnova za debato, ne, je v bistvu, da naredimo projekcijo razvoja našega podjetja, finančno projekcijo razvoja našega podjetja za 5 let naprej in potem na osnovi tega v bistvu ocenimo prvič na začetku finančno luknjo, drugič potencial ustvarjanja pozitivnega denarnega toka oziroma dobička v naslednjih letih, skozi to ocenimo, koliko rabimo na začetku denarja in kakšne argumente imamo za to, da nam bi ga nekdo posodil. Ne? In žal, če smo odvisni od zunanjega kapitala, nimamo dobene druge opcije kot to, da v bistvu enostavno to pripravimo. Zdaj, je pa tudi to, mogoče čisto pošteno govorjeno, ne? Je tudi razlika, ali smo v Ameriki, ali smo pač v Sloveniji, ne? Ali pa v Evropi. Ne? V Evropi velja nek bolj tak, veliko germanski stil. Ne? Vse mora biti izračunano, vse mora biti dokumentirano, vse moramo dokazati, ne vem, za 5 let naprej. Ne? V Ameriki se v bistvu bistveno več dogaja po feelingu, se pravi, da investitorji v bistvu na osnovi tega, ko vidijo, kdo je ekipa, se pravi, na osnovi ljudi, pa na osnovi nekega feelinga glede produkta, se odločijo za investicijo. Ne? V Evropi je ta kultura malo drugačna in je potrebno v bistvu več z neko dokumentacijo, pa z nekimi analizami v bistvu dokazati. Ne? Tako da, dejansko, če je kdo, ali pa če bo kdo kdaj imel mogoče globalno ameriško izkušnjo, ne? Zdaj, podobno je tudi v tudi v Angliji, ne? Ali v Veliki Britaniji, verjetno tudi v Izraelu, ne? Se pravi, obstaja neke dežele, kjer v bistvu so, bom rekel, te anglosaksonski vrednote in pa sistem, obstajajo pa nek drug, torej drug kontinentalni del, ne, ta evropski del, kjer pa v bistvu so bolj konzervativne, bolj, bom rekel, bančno usmerjena logika, ne, ne toliko kapitalsko usmerjena logika. Tako da mi smo zdaj, mislim, žal, smo pač v tem sistemu Evrope, ne, zdaj, druga stvar je pa tudi ta, ne, da v Ameriki imaš ti zelo bogatih ljudi, ne, ki so v bistvu obogateli z visokotehnološkimi podjetji in oni v bistvu namenijo, če oni namenijo, ne vem, 1% svojega bogatstva za tvegane naložbe, v bistvu oni nič kaj dosti ne razkirajo, ker pravzaprav zelo malo svojega, relativno malo svojega premoženja plasirajo te naložbe. In recimo nekdo, ki ima ki je milijarder, ne, in milijarder je v bistvu v Ameriki kar nekaj, ne, je v bistvu 1% od milijarde je 10 milijonov, ne, in on lahko to v bistvu tako razmeče, ne, ni žven problem in nič ne zgubi praktično, ne. Se pravi, on lahko 10 startupov po milijon financira, pa sploh ne ve, da jih je financira, ne. Tako da dejansko so neke razlike, ko v bistvu marsikoga tudi frustrirajo, ne? Ampak v bistvu dejansko moramo pač izhajati iz okoliščin, v katerih delamo in v katerih živimo in v okviru teh okoliščin poskušati zgraditi podjetje. Kot sem pomenil, ne, obstaja pa drugi ekstrem, recimo z bootstrappingom, ko v bistvu ekipa sploh noče imeti kapitala, ko sploh noče biti odvisna niti od bank, niti od drugih investitorjev. Recimo v tovarni podjemu se je razvila podjetniška ekipa Inova IT, začeli so z Imagine Cupom, v bistvu, kaj pomeni,
na svet, v bistvu za svojo rešitvijo so tekmovali na svetovnem tekmovanju v Koreji, bili tam četrti, prišli domov, so rekli, da bi pač ustanovili podjetje, mi smo jim pomagali in v osnovi so iskali outsourcing posle za velike korporacije. Začeli so delati za British Telecomom, potem so nadaljevali z Nokio, z Avajo. V osnovi so prodali svoje visoko tehnološko znanje in rešitve in so, in so počasi rasli. Ne? Prvo leto ne, 40 tisoč evrov prihodkov, pa drugo leto 100 tisoč, pa potem 150. Ne? In v teh zdaj šestih, sedmih letih so prišli na čez milijon evrov prihodkov, pa mislim, da so imeli lani 400 tisoč, 300 tisoč dobička. Ne? Tako da dejansko so organsko zrasli podjetje brez nekih velikih kreditov, brez, v bistvu, brez kapitalskega vložka, kar pomeni, da so ostali sami fantje, lastniki, zdaj sami fantje so žal, ne? Da so sami ostali lastniki svojega podjetja, ne? Tako kot so se originalno dogovorili, in da v bistvu niso odvisni od zunanjega investiranja, financiranja. Ne? Temu se reče, da so bootstrapali. Ne? Se pravi, sami so si priskrbeli vire. Seveda bi bilo enostavneje, če bi dobili zunanjega investitorja, ampak potem se bomo potem v drugem, se pravi, nadaljevanju se bomo pogovarjali, ne? Kaj so prednosti pa slabosti teh zunanjih investitorjev. Ker ni v življenju nič ni črno-belo, ne? Oziroma vedno so tam, ko so neke prednosti, so zagotovo tudi neke slabosti in obratno. Tako da, ključni moment ali pa ključni razlog, zakaj bomo delali to, kar bomo zdaj delali, ne? Se pravi, poskušali narediti bilance denarnega toka, uspeha in pa stanja, je to, da v bistvu jih delamo zato, ker moramo nekega zunanjega akterja, torej ali je to banka, ali je to poslovni angel, ali je to sklad tveganega kapitala, prepričati, da imamo pozitivne finančne projekcije za neko petletno obdobje, za neko perspektivo naprej in da bo naš biznis generiral profit. Ne? In to je v bistvu elementarni namen. Zagotovo bi bilo dobro narediti to tudi zaradi samega sebe. Ne? Zdaj, jaz kot ekonomist si ne rabim delati bilanc za naprej, zato ker oziroma si jih nikoli nisem delal za naprej. Ne? Pa ravno tako vodim podjetje, pa ravno tako v bistvu smo ok in tako naprej. Ampak v bistvu, če ti na vsakem koraku tvegaš samo tisto, kar si lahko privoščiš izgubiti, potem ti ne rabiš si delati petletnih projekcij, zato ker se dejansko poslovni dogodki ali priložnosti si tako sledijo ali pa se pojavljajo tudi tako nepredvidljivo, da ti dejansko ne moreš za pet let naprej predvidevati, ker to, kar bomo mi zdaj delali, ne, je v bistvu rahlo na meji realnega. Ne? Namreč, to, da ti v bistvu trdiš, da boš v naslednjih petih letih ustvaril takšne pa takšne prihodke, takšne pa takšne stroške, ne? Je v bistvu rahlo tendenciozno. Ne? Rahlo je to nerealno, ne? Zato ker kdo pa lahko pove, kaj bo čez pet let. Ne? To je rahlo je umetno narejeno, ne? To ni ekonomija, ni statika, ko lahko vse izračunaš. Ne? In zdaj pač, iti se moramo to igro. Imamo samo dve možnosti, ali se gremo to igro, ali pa se ne gremo te igre. Ne? Skratka, zgodba je približno takšna, ne? Da rečemo, na teh pa teh predpostavkah temelji naš model, verjamemo, da bomo v naslednjih petih letih dosegli te projekcije, in potem opredelimo glavne tveganja, kaj bi lahko šlo narobe, pa kaj bi mogoče lahko še pospešilo v bistvu naše načrte. Namreč, ko za nazaj analiziramo, recimo, če bi zdaj vzeli povprečno populacijo podjetnikov, ki so pripravljali finančne projekcije, to mi tudi v teoriji učimo, ne, zato ker pač v knjigah to piše, približno za dvakrat precenijo prihodke, pa za dvakrat podcenijo stroške. Ne? Se pravi, večina podjetnikov je preveč optimistična pri prihodkih, pa preveč, bom rekel, spet optimistična pri stroških. Ne? Ker pač se mi zdi, da je zadeva bolj poceni. Ne? Zato je pomembno, ne, da se tukaj pogovorite z ali takšnimi, kot smo mi, finančnimi strokovnjaki, ne?
ki smo že videli toliko in toliko nekih zgodb, pa v bistvu vam lahko pomagamo stvar prizemljiti, to je ena zgodba, oziroma vam pomagamo prave stroške, prave prihodke identificirati. Druga zgodba je, ki pa je mogoče še boljša, pa je, da se pogovorite s podjetnikom iz panoge, z nekom, ki je v tisti dejavnosti že se preizkusil. Ko boste mogoče podjetniku celo bolj verjeli kot nekemu podjetniškemu svetovalcu, kot smo mi. Ne? Zato, ker dejansko on iz prve roke lahko pove, kje se mu je zalomilo, oziroma če so stroški, ki so ocenjeni, realni. Zdaj, imam mogoče tudi kakšno vprašanje, komentar. Ok, potem pa gremo zdaj na orodje. Zdaj, prosim, če torej zaženete, to vidite vsi na svojem ekranu, imate ta metulček, ne? Zaženite, prosim, ta program. In izberemo zdaj angleško različico, da bomo vsi delali v isti različici. Izberemo angleško različico orodja. Zdaj, če bo želel kdo slovenski smiselni prevod, ne, ne pove bi se besede. In zdaj vzemamo tule new, ne, se pravi, izberemo si novo, new. Pa dajmo recimo Summer School, pa ne vsak svoje ime zraven napiše. Se bomo napisal Summer School Matej. Pa tu spodaj lahko izberemo, zdaj v bistvu kam bi si to posneli. Ne? Recimo jaz si najboljše damo na namizje. Dobro, izberemo si namizje. Ok. In zdaj se vam mora na namizju, če zdaj to malo odmaknem, ne, se mora nekje na namizju ustvariti. Ta datoteka, vidite, tule se je meni ustvarila. Ne. Se pravi, ta datoteka je zdaj na namizju. Sad vidi. Kje imate vi svojo? Tu. Aha, e-box. Dobro. Ok. Zdaj bom rekel, ta datoteka, ne, ta datoteka je, je datoteka kot vsaka druga datoteka, Word, Excel ali karkoli, ne, specifično je samo to, da pač to podatkovno bazo lahko bere samo orodje, ne. In kaj je zdaj pomembno, ne, vi naredite recimo finančni načrt, pa ga pošljete njej, pa ga vi v bistvu odprejete, ga lahko dodelate, ga pošljete njemu in lahko v bistvu več ljudi na istem dokumentu dela. Zdaj, slabost tega orodja, v bistvu, če ga primerjam recimo z Excelom ali pa z Wordom, ne, po funkcionalnostih je ta, da nima funkcije undo. Ne. Se pravi, da ti ne moreš zdaj v bistvu nekaj spremeniti, potem pa reči, ok, sem se zmotil, ne, pa v bistvu nazaj se vrni. Zato je zelo pomembno, da ko vi pošljete njej, da si vi naredite varnostno kopijo, backup, pa vi, ko dobite, si naredite svojo verzijo, pa potem spreminjate, pa si neke verzije shranjujete, verzija 1, verzija 2, verzija 3. Ne. In potem v bistvu, namreč, orodje, tisto, kar je prednost tega orodja, bomo videli, ne, je to, da ti relativno, da ti v bistvu lahko delaš relativno enostavno what-if analizo. Ne. Se pravi, ti neke parametre, neke podatke spremeniš in takoj se spremenijo bilance. In potem ti v bistvu gledaš, ne, ok, če jaz povečam te stroške, kaj se zgodi v bilanci, če povečam to financiranje, kaj se zgodi v bilanci. Ne. In to pomeni, da je dosti lahko tega igranja z številkami in je zelo pomembno, da si neko prejšnjo verzijo, če se potem kasneje spomniš, da ti je bila tista prejšnja verzija bolj všeč, ne, da ne rabiš, torej da se lahko vrneš. Ne. Zato je zelo pomembno, da si delate verzije. Mogoče bomo tudi v orodje kdaj integrirali ta versioning, da bo v bistvu dejansko orodje samo si shranjevalo na neke presečne trenutke, neke umestne verzije, ampak tako daleče. Tako daleč če nismo. Jaz sem v bistvu vesel, da sploh orodje dela, namreč zdaj, avtor tega orodja, kar se tiče vsega tega znanja, v zadju sem jaz sam, kar se pa tiče programiranja, pa je eno podjetje iz Ljubljane, ne, in je strašni problem je bil pretvoriti znanje ali pa koncept modela, ne, kako so določene pač kategorije med sabo povezane v programsko okolje, namreč
jaz nisem mogel, ne? In tudi oni niso imeli časa, da bi z mano sedeli zdaj 100 ur ali pa 200 ur ali pa 500 ur, ne? In enostavno tudi nekatere stvari je bilo zelo težko razložiti programerja, ne, kako ne naredili. Tako da, na srečo so imeli tam direktorja, ki je bil davčni inšpektor in je on potem z svojimi programerji v bistvu to skomuniciral. Tako da, jaz se šele zdaj zavedam, ne, kako težko je bilo to urodje v bistvu narediti in zdaj sem v bistvu zelo, zelo srečen, da robustno deluje. Ne. Se pravi, da so vse kategorije, ki se prikazujejo, tudi z vidika ekonomske stroke ali pa računovodske stroke pravilni. Ne? Namreč, videli boste, imamo tri bilance, bilanco uspeha, bilanco denarnih tokov in bilanco stanja. Vse te tri bilance morajo biti usklajene, vse te tri bilance morajo skupaj pasati po domače. Ne? In če nimaš res dobro narejenega modela, če nimaš pravilno narejenega modela, ne, te, v bistvu te tri bilance ujamejo. Ne? In, tu je bilo zelo dosti tudi testiranja in preizkušanja in razmišljanja o tem, kje smo ga polomili. Ne? Tako da zdaj v bistvu urodje deluje, jaz mislim tudi, da če kdo najde kakšno napako, bom zelo vesel, no? Ampak jaz upam, da zdaj po toliko letih testiranja. Študente so zelo dobra populacija za testiranje, ker smo recimo smo razvili urodje, jaz sem recimo 3-4 ure, 5 ur potrošil, da sem pač testiral, v 5 urih testiranja ni bilo dobene napake, pridemo razred, študenti si naložijo na računalnik, po 3 minutah en študent dvigne roko, gospod profesor, treba je tu pa neka napaka, mislim, da je skor kap. Ne? Ampak pridemo razred, začnem nekaj delati, pa študenti hitro najdejo neko napako. Ne? Ok, zdaj pa, če gremo kar po vrsti. Torej, naš cilj je, smo rekli, narediti bilanco stanja in uspeha in pa bilanco denarnih tokov. Te bilance so zdaj prazne. Ne? Zdaj pa, jaz mogoče tako predlagam, če boste znali narediti, tudi če na desni strani kliknete, tule za pomanjšanje okenca, ko si vidim tako odpre več okenc. Tule zgore na desni strani levo od križca. Ali bo to? Ja, če gledate na Windows, no to je kolega, pa mi pokazal. Tega sliti nisem uporabljal. Če gledate tu na Windows, ne, pa gledate tule Cascade, kako si to prebere. Ne? Ok. Potem pa v bistvu imejmo odprto, vse ostale zaprimo, imejmo odprto samo Sales pa Cash Flow. Pa si tako lepo raztegnimo. Tako da bomo, imate dovolj velike monitorje, da to ne bi smela biti težava, da bomo imeli oba hkrati odprta. Tako bomo lahko sproti zdaj spremljali, kaj se dogaja v bilanci, če v bistvu spreminjamo podatke o prodaji. Uspeli. Dobar, kaj šlo imate? Ok, pa sed, to še zaprite, bojo in šit. Bomo samo cash flow zdaj gledali za začetek. Potem bomo pa spremljali tudi, potem bomo pa cash flow zaprli, pa bomo gledali bilanco, ne? Bilanco uspeha in bilanco stanja, ampak zdaj ne moremo imeti pa 3 okna odprta, nimam takega velikega monitorja. Ne? Ok, zdaj, če se vrnemo čisto na pragmatično raven vsakega posla, kaj je moje prvo vprašanje, če nekdo pride pa reče, da ima idejo, da bi naredil podjetje? Kaj je moje prvo vprašanje? Oziroma, kaj je logično vprašanje? Kakšna ideja? Ja, kakšna ideja, ampak recimo, kako bi, recimo ideja se dost krat, kako bi rekel, to je beseda, ki nekako je tako neopredmetena, ne, v bistvu ideja je lahko za umetniško delo, ideja, kaj boš dan sjedil, ne, ideja je lahko, zelo taka neopredmetena, ne, kaj bi bilo bolj opredmeteno vprašanje?
ne govorimo, da gremo straight to the point. Ne. Kaj še produkt za pokazati. Ja, torej, kaj bo vaš produkt, kaj boste prodali? Ne? Zdaj, ok, to, če ga imajo za pokazati, je že neki advanced level, ne? Ker v bistvu ni nujno, da imajo produkt, ne? Lahko imajo samo idejo za produkt, ne? Ampak osnovno je osnovno vprašanje, kaj boste prodali. Ali boste prodali svetovanje, recimo, poznate kakšno podjetje, ki recimo ti doma pomaga računalnik nastaviti, ali pa ti pomaga modem nastaviti, ali pa rute? Ste slišali za kakšno podjetje, ki izvaja storitev, da lahko pokličeš, ko ti doma ruter ne dela, pa pridejo nastaviti? To pa nevaz, ker ti si delal, ko kupiš pa nek, ne? Ja, no, ampak je bilo eno podjetje v Sloveniji, ki se je zelo, zelo to spustilo, pa, sem, pa mi je zdaj, ne vem, zakaj sem ga hotel navesti, pa mi je ime padlo iz glave, včasih sem za imena. Ja, hvala, ja. Sosed, ne? Sosed ti, kaj si, ne? Recimo, ne? On v bistvu bi rekel, kaj? Kaj je njegova storitev, kaj je njegov produkt? Ja, zaračunamo vam to, da vam nastavimo router. Da vam viruse očistimo iz računalnika. In to, da vam viruse očistimo iz računalnika, stane 15 evrov. To, da vam nastavimo router, stane 18 evrov. Ne? Skratka, v bistvu v osnovi izhajamo iz nekega cenika. Ne? Cenik opredeljuje dejansko naše storitve. Ne? Če gremo v pizzerijo, ne? Je pa bolj kristalno jasno, ne? Kaj pizzerija prodaja. Pice, solate, pijačo, ne? Pa rečeš, ok, štiri sezone, ali pa kalcone, ali pa kaj še, ne? Skratka, točno nemo pizza, ne? In točno nemo, da vsak produkt mora pa še kaj imeti. Vsak produkt ima neko ceno, ne? In podjetnik mora vedeti, kaj prodaja, se pravi, mora vedeti produkt ali storitev, ne? Mora vedeti ceno te storitve, pa mora tudi vedeti, kdaj pričakuje denar, ne, kakšne ima plačilne pogoje. Ne, se pravi, ali pričakuje, da mu plačamo cash, takoj, ali bo nam izstavil račun, da mu plačamo ta izdelek, ne vem, v 90-ih dneh, ali po 30-ih dneh. Ne. In pa tretja stvar, oceniti mora znati, koliko bo tega prodal. Ne? Se pravi, količina, koliko bo prodal, kakšna je cena tega produkta, pa kakšni so plačilni pogoji. In če vemo te tri podatke za vsak produkt oziroma storitev, ki jo bomo prodali, vemo narediti vse projekcije prihodkov, prejemkov, se pravi, vse projekcije v bistvu denarnih, pozitivnih denarnih tokov za podjetje. Ampak poglejte, se vam zdi to lahka naloga. Sam zdi to lahka naloga. Poglejte, ogromno je recimo start-upov, ki sploh nimajo poslovnega modela monetizacije svojih v bistvu storitev. Ne? Recimo, ko sta Larry Page in pa Brin, kaj že? Sergej. Ok, rečemo Sergej pa Brin. Od Google. Ja, od Google, ne? Ko sta ona dva pripričevala investitorje, ona dva nista vedela takrat, da bo Google postal največjo marketinška, rekel, največji medij na svetu, ki bo glavni denar delal za tem, da bo v bistvu največji, torej pobral največji oglaševalski kolač. Ona dva nista tega vedela, ne. Tudi nista imela takih projekcij. Ona dva sta govorila, ne, da ponuja ta iskalno urodje, kjer bodo ljudje lahko našli zadetke in ona dva sta imela nek dober algoritem, da daje ta prave zadetke. Ne? In zdaj, ona dva torej nista vedela, kako bo sta monetizirala. In če bi ona dva prišla do mene, ne, mislim, zdaj do mene, ne, jaz bi pa vprašal, ne, kaj bo sta videla prodajala, ne, bi v bistvu se čudno gledali. Ne? Ampak pogledajte, tudi veliko startupov za to propade, ker nimajo zadej monetizacije. Recimo v Sloveniji imamo par takih zelo, zelo znanih startupov, ne, en izmed najbolj znanih, ki je tudi prijel več denarja, recimo Zemanta, ste slišali, da. Zemanta je startup, ki v bistvu je prijel, mislim, na 8-7 milijonov dolarjev ameriškega kapitala, ameriških in angliških skladov tveganega kapitala.
Ampak oni še zdaj nimajo, oni še zdaj so tam nekje rahlo pod pragom pokritja, se pravi, z prihodki ne pokrivajo stroškov, ne, so pa daleč od načrtov, ne, se pravi, daleč od nekih željenih načrtov, ne, namreč, če oni ustvarjajo 2 milijona prihodkov, ne, pa nekaj čez 2 milijona stroškov, prijeli so pa 8 milijonov investicije, ne, to ni bil cilj, cilj je bil, da oni naredijo podjetje, ki bo imelo 100 milijonov prihodkov, ne, ali pa 50 milijonov prihodkov, ne, pa 10 milijonov dobička, ne, takrat se bo investicija poplačala, ne, investitorji zdaj so že živčni, ne, so že v bistvu nezadovoljni, ne, ampak hudič je, da je zelo težko monetizirati. Kaj oni delajo? Oni podobno kot Google, ne, oni delajo v bistvu urodje, ki piscem bloga pomaga v bistvu neke pametne vsebine, ki sugerira pametne vsebine, slikovne in ostale vsebine in ti v bistvu olajšajo pisanje bloga. Zdaj, hudič je v tem, da ljudje to zelo uporabljajo, ampak plačajo, ne. Isto se zdaj dogaja z mediji, ne, zdaj, če ste zasledili včeraj do debato o dvigu DDV, ne, država bi rada zdaj dvignila DDV za časopise, ne. In časopisi pravijo, da je to v bistvu še zadnji udarec pred smrtjo, ne. Namreč medijske hiše v Sloveniji, oziroma časopisne hiše se ukvarjajo z zelo velikim izzivom, kako sploh preživeti to digitalizacijo, ne, se pravi, to spremembo potrošniških navad, v bistvu, da ne kupujemo več časopisa. Jaz sem si zdaj šel kupiti zjutraj večer, ne, zato, ker je noter ena kratka novica o poletni šoli, ne, ampak sam sem malo alergičen na prah, ne, pa mi nekako, vedno pod nekim časopisom delam, je vedno nekak tak čuden feeling in vedno pol začem kihat, pa, ne, ko delam na iPadu, berem večer, mi je bolj cool, ne, teda v bistvu, sem tipični tak uporabnik, ki sem prišel na nove tehnologije, ne, po drugi strani pa je vedno več novic in sem že zasičen z njimi in vedno bolj ugotavljam, da nisem več naročen na toliko različnih časopisov, da jih niti nima več čas brati, da v bistvu bolj novice tako selektivno pač bom po internetu nekako prebiram, nekako, da bi pa zdaj temeljito bral sobotno prilogo ali pa recimo, ne vem, neke priloge večeru, pa ne več, ne, prehitro živim, prehitro se mi stvari dogaja, ne. Srednjevci so pa mi povedali, ne? Kaj? Google News, recimo so, mislim, da se tišče, ne? Došlo, ne, da ne smejo več povzemati novic od... Ja, ker so, ampak pogledajte, to je ravno ta, zdaj sem malo zjutraj zašel, malo sem šel na široko, ne, ampak danes je glavni problem, kako zadeve prodati, kako zadeve monetizirati, kdo ti bo plačal, ne. Ti lahko imaš neposredni, lahko imaš posredni poslovni model, recimo žurnal, ima kot brezplačni časopis, poznate vsi, ne, ima recimo posredni poslovni model, on pravi, oglase bo plačal, torej, mi živimo od oglasov, od oglaševanja. Glavni argument, zakaj bi pač vi oglaševali v našem časopisu, je, da imamo zelo visok doseg, namreč bere nas 300 tisoč Slovencev, ne, ki v bistvu na avtobusnih postajah, ki vse povsod pač v bistvu posežejo po našem časopisu. Ne. Isto je Google. Google pravi, mi vam v bistvu omogočamo brezplačno iskanje po spletu in pravi, mi imamo več kot milijardo uporabnikov, več kot milijardo ljudi išče z našim urodjem in zato smo najboljše mesto za oglaševanje. Ne? In je v bistvu gre za posredni poslovni model. Uporabniki, tisti, ki dejansko večina, ki uporablja urodje, ne, je v bistvu argument za to, da potem tržiš. Ne? In Zemanta isto tako poskuša, če bomo imeli dovolj blogerjev, ki uporabljajo naše urodje, potem bomo mi začeli tu noter oglase šibati, bomo začeli ne vem, skratka, poskušati nekaj zaračunavati, ne, in potem v bistvu od tega obogateti, ampak to je težko. Še ne lažje narediti pizzerijo, pa vsak, ko pride v pizzerijo, točno ve, da mora pico plačati, ne. Tam ni nekako še prišlo do tega, da mogoče pa bi imeli, a imate nekako sponzorja, ne. Ne? Čeprav je bilo, ne, tisti petički, ne. Ne, ja, ampak jaz ne vsi tako bo prišlo, ne, ampak pogledajte, kaj svet se razvija, ne, konkurenca je vedno kujša, ne, ampak pogledajte, kaj se je zgodilo, recimo podoben primer je,
Tako da to ni nujno daleč, ne, je nizkocenovni letalski prevoznik. Ne? Poglejte, čist preprosto, Adria Airways ali pa Lufthansa ali pa katerikoli normalni nacionalni prevoznik je imel normalno tako klasično kalkulacijo. Toliko me stane letalo, toliko me stanejo piloti, toliko me stane stevardese, toliko me stane gorivo, toliko me stane hrana, ne? Toliko me stane letališke pristojbine, ne? Skratka naredil si je kalkulacijo, preračunal in ugotovil, da stane let iz, recimo iz Brnika v London, da stane let recimo 400 evrov ne? Ali pa 350 evrov. Ne? Normalna kalkulacija, poštena, 350, 340 evrov gre za stroške, 10 evrov gre za profit, na koncu ima družba neki minimalni dobiček ali pač nek dobiček, ne, ampak zelo tako poštena zgodba. Piloti so zadovoljni, stevardese so zadovoljne, vsi so zadovoljni. Ne. Potem pride nek Ryanair, EasyJet, pa neki disruptori, ne, ki v bistvu zdaj nekaj uničujejo industrijo. Ne. Oni pa rečejo, ne, mi pa zdaj letimo za 20 evrov, ne. Mi pa zdaj letite za 20 evrov. What the fuck, mislim, kje je tu logika, ne? Mislim, razumete, kje je tu logika, zdaj on leti za 20 evrov, ne? To je isto, kot če bi zdaj prišel na pico, pa pica stane 20 centov, ne? Kje je zdaj tu logika, ne? In, ampak kaj so oni naredili? Oni so šli na to, da imajo prvič, letijo na alternativna letališča, ki imajo niže stroške, ne? To je druga stvar, hrane ne ponuja na letalih, se pravi, so znižili ta strošek. Na teh alternativnih letališčih zahtevajo totalno hitro manipulacijo, se pravi, so znižali čas, ko ga letalo neproduktivno prebije na letališču na minimum. Prtljago so nam umili, koliko je ladamo gor brezplačno. Skratka, vse te ukrepe, v bistvu, ok, pri vzdrževanju jaz upam, da so cool, ne, in jaz mislim, da so cool, no. Ne? Čeprav zdaj španska vlada je zdaj sprožila nek proces proti Ryanairu, da ker so v bistvu štiri letala, mora za ciljno pristati, prosim. Je že zaključen, kaj rečem. In kaj so rekli? Da je bilo vse v Slavski. Ja, no, vse pravi, tu so tudi lahko isti taki natolcevanja, kot so bila zadnji z Adrio Airways, ko je letalo na Rodusu v bistvu hotel zleteti, pa je bila neka napaka, pa je v bistvu ustavilo se na progi, na mislim na pisti, pa so pisali novinari oziroma ljudje so rekli, da je tik pred vzletom je zamremzalo, ne. Pol pa bil YouTube posnetek, ko je kazal, ko je en pač potnik posnel, pa je kazal, da je v bistvu mogoče 10 sekund je pospeševal, ne. Ko še ni v bistvu niti v redu, začel v redu pospeševati, pa je v bistvu zamremzal. Tako da, v bistvu to so take novinarske, bom rekel, tega pretiravanja, ne. Ampak dobro, tisto, kar sem želel povedati to, ne, ok, kje pa je zdaj Ryanair ali pa EasyJet, kje pa ona dva dobita cash? Ok, zdaj spet sem govoril o stroške, kje so stroške znižali, kje pa cash dobijo, zato da v bistvu lahko stroške pokrije in da imajo tako sam dobiček. Ste kdaj leteli z Ryanairom ali z EasyJetom? Ok, kje dobijo oni denar? Kaj je ideja? Kje oni dobijo prihodke? Kaj bi mi mogli za EasyJet kot produkt napisati? Kaj ste rekli? Oglasi. Kje oglašujejo? Vedno, ja. Ti sediš in imaš oglasno. Tako, pogledaj, njihov portal, ker imajo ogromno, ogromno, ker imajo ogromno, ogromno stran, ogromno, ogromno potnikov, ne? Imajo oni v bistvu portal, kjer imajo oglase. In vsaka regija, v Maribor je Ryanair letel. Zakaj je letel? Kaj je bil pogoj? Pogoj je bil, da more mariborsko turistično gospodarstvo zanima za 500 tisoč evrov kupiti oglasov na njihovem portalu. Ne? Če boste vi oglaševali, pri nas bomo mi leteli. Ne? In logično, namesto da plača potnik tisti denar, ga plača turistično gospodarstvo. In se v bistvu breme nekako drugače prerasporedi. In kot turistično gospodarstvo ni več zmoglo tega plačevati, ne? Se je v bistvu tudi linija ukinila. Ne? In je eno leto je trajalo, potem pa nikoli več. Ne? Ta en vidik, drugi vidik je to, da če gre se vi na portal od EasyJet pa Ryanaira, oni v bistvu tržijo hotele, tržijo rentakar, tržijo zavarovanja in pri vseh teh stvarih imajo procente, ne? 10% ali pa 15% od hotela, rezervacije hotela, toliko, toliko procentov od zavarovanja, toliko, toliko procentov od rentakarja. In ker imajo oni v bistvu ogromno strank, ne? Ki v bistvu prek tega sistema naročajo, ne? V bistvu imajo oni skozi to ogromno prihodkov, ne? In zato so to kljub temu, da imajo nizke cene letalskega prevoza, so to najbolj dobičkonosne letalske družbe. Ne? Ryanair, EasyJet ima sta več čas
pozitivne rezultate, tudi v največji krizi imate pozitivne rezultate, imajo zelo velike dobičke in floto tudi neprestano širijo, imajo tudi sodobna nova letala, ne? Tako da, zdaj je to pač v bistvu stvar tega, ne? Ta konkurenca ne? Ali ta dinamika je sprožila, da podjetja vedno znova in znova iščejo nove načine monetizacije svojih storitev, ne? In v bistvu spravljajo druge podjetja, ki niso sledila tem spremembam, lahko v nezavedljiv položaj. Je pa res, da vsaka ideja po spremembi poslovnega modela ne obrodi sadov. Ne? Recimo, prej sem govoril recimo žurnal. Žurnal, če ne bi imel bogate mame, to je recimo Stiria, se temu reče, Stiria, skratka avstrijske medije, ne? Iz Avstrije, oni bi že pred 4 leti, v bistvu sploh ne bi mogli štartati, oni so v bistvu, mislim, da zdaj 25 milijonov evrov izgube ustvarili, odkar so štartali. Veste, kakšna jama brez dna je to, 25 milijonov. Ne? Kar pomeni, da dejansko oni so na nek način subvencionirani. Ne? In v bistvu to je lahko tudi malo konfliktno, a ne? V bistvu zatem, da ti uničuješ trg. Ne? Ker ti v bistvu s tem, ko si brezplačna, ne, ti uničuješ tiste, ki pa so plačljivi, ne. Ampak zdaj na koncu, jaz upam, da se nema na koncu zgodilo, da bodo vsi umrli, ne. Zdaj, nikdo, mislim, to je pač gre za evolucijski proces, ne, pač naravna selekcija, ne, kdo zmaga in kdo zgubi, ne. In to je kruta borba. Tako da, ok, pač črto gledano, je torej, to, da mi povemo, kdo bo naša stranka, pa koliko nam bo plačeval, mi da smo se znači pogovarjali tudi o crowdfundingu, ne, je zelo, zelo zahtevna naloga, pa vedno zahtevnejša je. Bolj ko se mi odmikamo od gostilniškega biznisa, ne, torej od pizzerije, kafiča, ne, bolj je, mislim, karikirano, ne, bolj je stvar zahtevno opredeliti, a ne, kaj konkretno, kdo konkretno bi bo plačal, ne, in posledično je zelo težko narediti te projekcije. Te projekcije pa hočejo v bistvu, da pojemo naprej. In tako kot je bilo včasih, ne, lahko to narediti, postaja zdaj to vedno teže. Ampak zaradi tega vpliva tehnologij, visoke konkurence in vsega tega. Ne, ne zaradi same narave stvari, a ne, ker v bistvu, če ne bi bilo tako dramatične konkurence, bi pač tisti, ki zna narediti, ne vem, čevlje, bih enostavno pač prodal po ceni, kot je imel strošek, ampak danes enostavno čevljar v Sloveniji ugotavlja, da je sposoben narediti čevlje za 60 evrov, pa prodati recimo za 80, iz Kitajske jih pa že v osnovi pripeljajo za 20. Ne? Oni niti materiala ne morejo kupiti za tisti denar, ko iz Kitajske pripeljajo narejen čevlj. Ne? Zdaj smo imeli na te dva, mislim, da je ok, ja? Tako je na položnici, recimo, so tržili latini na čevlje. Zelo presenečen bil in mislim, da je bil fuzdan, to so nam šike, ne? Po 6 evrov drugače so bolj prodali znižanje 80, redna cena bila 120. Jaz se prav, mislim, pa začeš razmišljati, ne, kako povezava je, mislim, ko oni bistvo oglašuje s položnicami, ne? Položnica načelo na, ne? Kak model je to zdaj, ne? Sem prav razmišljal, kaj ima? Kaj ima kdo od tega? Ja. Kdo mislite? Ja, no zdaj zvedete nekako čisto preprosto, da recimo, če je zadej proizvajalec butve, ne, on ima v bistvu dve možnosti, ne, da proda produkte, ne, da ima lastno mrežo trgovin, pa da ima lastne marketinške aktivnosti, ki niso poceni, da imaš ti lastno mrežo trgovin, ter je draga, zelo, zelo draga stvar, in se pravi, sami lokali pa sami zaposleni, ne. Druga stvar pa je, kar se danes dogaja, pač v bistvu v tem, preko e-trgovinah oziroma, kako se temu reči, spletnih trgovinah, ne, kjer v bistvu dost stroškov infrastrukture in zaposlenih odpade, ne, in glavni problem je samo še logistika. In če ti v bistvu dost teh stroškov črtaš, ne, lahko ti v bistvu ponudiš izdelek po nižji ceni, ne, plus tega, ne, to je prvo, ne, drugo pa je, da je podjetje zdaj strašno težko sploh prodati zadeve. Ne, zadnjič je bilo te, ko ste rekli, ne, Alpina. Alpina, okej. Okay. No, ampak jaz mislim, da Alpina je v podobni situaciji kot Peko. Zadnjič je v bistvu direktor Peka komentiral, da so nekak
nakupi ljudi za 30% upade. Ne? Če tebi upade nakup ljudi zdaj zaradi krize za 30%, imaš 30% več produktov na zalogi. Ne? Kam boš še pa dal? To je taka stvar sezonskega značaja, ne? Tudi nekak, kar nekak modnega. Ne? Ti ne moreš te čevlje imeti 3 leta na zaloge. Ne? Boljše, da jih pač prodaš in verjetno imela Alpina neko hudo zalogo, potrebno po promociji, da jih proda, ne, so si naredili nek minimalni, kako ne rečem, minimalno še sprejemljivo ceno, te dva pa v bistvu, kaj pa on mogo narediti, pa samo to, da je vredno plačal stroške tiska, da so na tiste položnice še to dodatno ponudbo natiskali, ne, in je lahko čista win-win situacija, ne. Tako da, jaz upam, da je win-win, no, zato ker pač, ampak, veste kaj, v biznisu je tudi dosti napak, ne, v bistvu, pač, vsak poskuša delati, kot najboljše zna, ampak če bi v bistvu ne bilo napak, to ne bi bilo tako imenih okostnjakov, ne, pa zdaj v bistvu, gledajte, okostnjaki padajo, vsak dan padajo iz omare, ne, če pogledate, vi zdaj v bistvu večer, ne, pa tako gospodarski del, ne, so samo okostnjaki, ne, včeraj so prav bankino upravo odstavili, ne, kjer je toliko okostnjakov, ne, ne, pa so v bistvu, pa se je v bistvu med ljudmi že 3-4 leta govorilo, da je prav banka problematična, ne, recimo zgodila se je sprememba včeraj, ne, zato ker pač v bistvu se to nekako skrijo pod preporogo, no. Zdaj, pri teh, recimo zanimivo je to, ne, da pri teh tehnoloških podjetjih, ne, recimo, prej sem omenil Inovo IT, ne, oni recimo so naredili neko aplikacijo za CRM za podjetja, ne, in tista aplikacija so jo dali na od Nokia Store, jaz ne točno, kak se imenuje, jaz poznam sem App Store od Apple, ne. Ovi se reče. Prosim? Ovi. Ok. Ne, recimo bom zdaj govoril o Apple App Store, ne, ti daš gor na App Store in mislim, da moš plačati 30% greg Apple, ne, od vsake transakcije. Zdaj pa ti imaš recimo, tvoj app stane recimo 1,5 evra, ne. Se pravi 30%, 0,5 evra gre Apple, 1 euro tebi ostane. In sistem je tako nastavljen informacijsko, ne, da tebi kar letijo evri, ne, ko ti dejansko, čisto vsak človek, mislim, čisto vsak, ki kupi ta app, ne, imaš ti pri sebi na svojem računalniku oziroma imaš dostop do števca, ki šteje, kako tebi dolari letijo. Ne. In je to v bistvu, kako hočem povedati, zelo transparentno, ta rezultat, ne, je zelo transparentno, kako na temu rečem, zelo transparentna. Ne. In v bistvu informacijska tehnologija danes zelo transparentno omogoča takojšno soočenje z rezultatom. Ne. Recimo, ti daš neko novico v fizični časopis, ti nikakor ne moreš zmeriti, ali težko zmeriš, koliko ljudi je tisto novico prebralo, koliko ljudi je tisto novico sploh pogledalo. Na internetu, ne, če objavi večer neko novico na internetu, ne, on točno vidi, koliko ljudi je tisto novico prebralo oziroma pogledalo, odprlo in tako naprej. Skratka, sodobni mediji pa sodobne tehnologije omogočajo zelo transparentni pogled in na koncu koncev se nekdo hvalja, ne, ja, kako lepo, super, spletno stran imam, ok, vklopi Google Analytics, ne, pa pogledam, ima pa 45 obiska, ja, mislim, halo? Mislim, a razumete, kaj hočem povedati, ne? Skratka, pač, v bistvu sodobna urodja te zelo hitro pač spravijo na realno tla, da ti vidiš v bistvu realni, pač realni učinek, ne? Je pa seveda to pomembno, ne? Je pa zelo pomembno to, kaj, mislim, to je super, ne? Ker imaš ti takoj povratno zanko, da lahko takoj razmišljaš, ok, kaj sem naredil na robe, kaj bi zdaj naredil, da bi pač to povečal, ne? Skratka, ker glavni cilj je, da v bistvu, da bi čim več prodali, ne? In zdaj, če mi v bistvu potem uvodo, ne? Zdaj, upam, da se pač poskušate razumeti, da je to težko narediti, ne? Da se jaz tudi tega zavedam, ampak moramo zdaj to narediti, ne? Zdaj, dajmo se zmeniti, katero idejo, imam mogoče to svojo idejo. Zdaj, ravno eno idejo, lahko je tudi pizzerija, ne? Ravno eno idejo, ko bomo šli čez cel poslovni črt, da bomo imeli skupno idejo, ne? Da bomo vsi isto not tipkali,
da bomo, pa da bomo vsi tudi to razumeli. Ne? Kaj bi imeli? Prvo, recimo most prek teh prehodov, ko so ful obremenjeni, recimo, na mesto prehoda za pešce, vidiš most. Pa tržiš lahko godno, pa ne vem, recimo, občinam, prodajaš, zmanjšaš kao vse odvore. Ok, pa dođe to dela. Ne vem. Okay. Zakaj ima zmanjšaš CO2? Ker je manj na prometu, pa bi pusti. Manjše branitve so. Če? Če ni, recimo, na... Jer daj pravim tepo, kaj je tu ne, na starem mostu. Ne? To je kružni promet, ki ne deluje. Ne? Kružni promet, bi se mogli sprostiti promet. Ne? Pa zaradi prehoda za pešce, recimo, se regularjamo obratno. Automobili pa imajo te nizki starti, recimo, ne, so drugačne vrednitve okolja, pa pa pri... Ok, kje ste, a ste vi že v praksi videli tak most? Ne. To je moja ideja, pač. Ja, ste že, pač nadhod. Odhodi so, recimo, da, ne. Se reči, ne. Nadhodi so, ampak recimo ni pa v tem smislu, da bi bilo recimo kot Benetke, ne. Benetke imajo isto, isto infrastrukturo, ampak na mesto cest so pač tam kanali. Ne, vse razumem, ja. Amsterdamci. Mm. Evo pa možeš po stopnicah, ti gor pa dol. Ja. Lako je tudi ravno, ne bi stopnice. Ja, tako. Pa možeš preprej že. Ja, sem kje pa počeš začeš spenjati, da lahko en tovornjak spod gre. Ja, vse malo mejita, ne, ampak recimo, če razvijaš urbano, recimo naselja, ne, ker bi, zdaj se že vedno promet vedno bolj oddaljuje, ne, iz centra. Recimo, ne vem, Amsterdamu je to centar totalno zaprt, že malo mejita na zelo visoki ravni, ne. In oni so dosegli s tem tudi zmanjšanje prometa in... Imajo take prehode čez? Ne, take ne, no, ampak oni imajo kanale, zato pravim. Mm-hmm. Oni imajo samo kanale, pa pol, pač kanali porabljajo po skolo malo prometno, ne, bodno, ne. Mm-hmm. Ja, ok. Ne, lahko to uporabimo, ampak v bistvu zdaj problem je, da moramo imeti zdaj vse prihodke pa stroške, da bomo imeli približne ideje o tem. No, gradbeni, Ne, ne, lahko, ne, če se drugi strinjate, ne, lahko, se ni, se zdaj sama ideja ni. Ok, tu bi imeli, pol bi lahko imeli dve stvari, ne, da bi prodali, bi recimo lahko sam objekt, ne, pa v bistvu prodali bi lahko glase na tem objektu, ne, pa bi lahko imeli dva, ok, se strinjate, da to naredimo, ne. Ok, se ni zdaj, mi smo kar fleksibilni, ne, ker mi itak zdaj delamo to za, zdajmo delali prek pavca, ne, zmenili se bomo, pa bomo ocenili, ne, ampak za vse te ocene se morate zavedati, da morate vi v realnosti pridobiti nek realni feedback, ne, nek realen, nek, torej neko realno oceno, ne, ko potem sami veste, a ste blefirali, ali ima to neko realno osnovo, ne. Skratka, rečemo temu, da se to imenuje dvige, kako bi rekli? Slike. Da bi se to zgodilo. Samo se nekaj bo paril, jaz nisem neki inženir. Ja, žarnica šla, ne. Kakšne lučke bar se je? Ja, na tripla, od spod. Často se stvari.
Dobra, vse bo, mislim, da bo to normalno se vzpostavilo. Drugač pa imamo eno kladivo, bomo rodarili, bo. Ok, kako bomo zdaj to poimenovali? Produkt. Dajni mostovi. Prosim? Dajni mostovi. Baj mosta, pa kaj pa je. Urbani most. Zdaj, pogledaj, torej, kaj so zdaj ta polja? Ne? Staviti moramo ime, urbani most. Evo ga zdaj sem napisal v slovenščini. Ne? To si lahko prihranimo, da ne bo zdaj v angleščini pisanje. Ampak v osnovi, če bi delali v angleščini, pa več morali napisati v angleščini. Ok, potem, ali je to produkt ali je to storitev? Ne? Kaj je to? Ko se odločamo o tem, ali pa ko razmišljamo o tem, ali je neka stvar storitev ali izdelek, je v bistvu glavna razlika v tem, da izdelke lahko skladiščimo in lahko naredimo na zalogo, storitev pa ne moramo. Ne? Spravi, jasno je, da frizer ne more narediti na zalogo, ne? Ker je pač ta izvajanje storitve vezano na uporabnika. Ne? Če pa dela frizer lasulje, ne, jih pa lahko naredi na zalogo. Se pravi, da frizura je storitev, ali pa friziranje, ne, je storitev, narediti lasulje je pa v bistvu produkt, ne, pa izdelek. Tako da, zdaj v bistvu je pač tu, ne, ali smo mi zdaj izvajalsko podjetje, ki izvajamo gradnjo oziroma postavitev tega mostu, ali smo nekdo, ki jih v bistvu proizvaja, pa si v bistvu že določene elemente naprej naredi, ne, in jih potem proda. No, skratka, tu pri mostu je, bi rekel temu, da če smo mi podjetje, ki tržimo, aktivno tržimo te mostove, urbane mostove, so to produkti. Jaz to je rekel, da to je izdelek. Ne? Oglaševanje bi pa dali kot storitev. Vkolikor bi pa mi bili neko podjetje, ki smo na javnem razpisu izbrali, zato da pač nek most izgradimo po nekih načrtih, ki jih je nekdo drug naredil, ki ima intelektualno lastnino, potem pa je to storitev. Ne? Gradbena storitev gradbenih del, ne? Recimo. Ne? Tako da, jaz bi to dal produkt. Davek je pa zdaj odvisno, a ne? Ali 20% za te dela je, zdaj za ta dela, jaz mislim, da je 20%. Ne? Čeprav recimo za stanovansko gradnjo je bil v določenem času, da je bil 0%. Ne? Skratka, tu je vedno potrebno pogledati za vsak produkt, za vsako storitev, pod kakšno zakonodajo, pod kakšno zapade. Ne? Recimo, to sem prej govoril, trenutno je ta časopis obdavčen z 8,5%. V Franciji, ste rekli, ste iz Francije, ne? V Franciji v bistvu cenijo časopise in jih v bistvu tretirajo kot nekaj posebno dragocenega, ne? V javnem interesu in je, mislim, da samo 2% DDV. Ne? V Sloveniji pa zdaj želijo narediti 20% DDV, ne? Kar pomeni, da bo za nas kot uporabnika ali časopis 11,5% dražji, ne? Ali pa bo časopisna hiša 11,5% imela manj prihodka. Ne? Tako da, davek je pomemben. Zdaj, pomembno se je tu zavedati, ne? Da vse bilance so izvedene brez davka na dodano vrednost. Ne? Vse bilance, vsi podatki v bilancah, stanja uspeha, denarnih tokov so vedno brez davka na dodano vrednost. Zakaj smo potem davek na dodano vrednost dodali v ta model? Zakaj o tem to govorimo? Zato, ker, če, recimo, kako zdaj to poteka, ne? Poznate davek na dodano vrednost sistem. Okay. Če je zdaj v bistvu kot tovarno podjemo, izstavim račun
univerzi ali pa komu drugemu, ne, za 1000 evrov, ne, v bistvu neto račun za 1000 evrov, ne, moram zraven dodati še 20% davka na dodano vrednost, kar pomeni, da moram dodati še 200 evrov zraven davka in moram izstaviti račun za 1200 evrov. Kaj se potem zgodi? Univerza meni plača 1200 evrov, davčna uprava pa potem na koncu meseca, moram jaz moram tja poslati cel seznam računov, ne? In davčna uprava reče, aha, univerza mi je dala 200 davka, oni vam je dal 100 davka, oni je dal 300 davka, ok, skupaj ste vi prijeli za 3000 evrov davka, ne, DDV-ja, plačajte ga na ta račun. Ne? In vsak konec meseca moram dati dober račun in moram plačati davčni vse zbrane DDV-je. Ne? Ne glede na to, ali so meni dejansko stranke plačane račune ali niso plačane račune, moram jaz ta DDV plačati davčni upravi. Ne? Vkolikor pa jaz dobim račun za 1000 evrov neto, ne? Mi kot podjetje, da nekdo drug nam izstavi račun, recimo catering, recimo, ne? Je pa teh 200 evrov vstopni DDV. Ne? In ta DDV v bistvu moram pa jaz plačati cateringu v bistvu in pol mora on tisto naprej plačati državi. Ne? Zdaj pa pogledajte, ampak fora je pa v tem, no, to še moram zdaj povedati, da tisto, kar pa jaz plačam njemu, tistih 200 evrov, jih imam pa pravico od davčne uprave nazaj terja. Ampak kje je zdaj catch? Catch je v tem, da če sem jaz dolžen državi in moram dati kdaj denar, na konc tistega meseca. Če pa je država meni dolžna vrn, pa mi vrača 3 mesece. Ne? Kaj pomeni? Kupimo, okay, zdaj smo se pogovarjali 1000 evrov račun, dobro, to je nič, ne? Mislim nič, pač 1000 evrov biznisov ni neki pač, ne, biznisov milijoni, ne? Ampak recimo, da kupi neko podjetje za 1 milijon nek stroj, ne, 1 milijon, 200 tisoč je davka. Podjetje je upravičeno, da tistih 200 tisoč dobi nazaj od države. Ne? Kdaj? Čez 3 mesece. In ti, v bistvu, kljub temu, da imaš milijon za stroj, ti moraš imeti še 200 tisoč več, opa, da jih za 3 mesece založiš. Ne? Zato smo mi dali noter tudi DDV, ker je v bistvu enostavno izvika denarnega toka lahko to kar problem zalaganje tega denarja. Kljub temu, da gre za par mesece, da to pri velikih zadevah lahko kar, bistvu kar problematičen. Ne? Mislim, je potrebno tudi o tem razmišljati. Ne? Okay. Skozi denar, zdaj je vred več denar čez 3 mesece. Ker ti lahko uporabiš nekaj kuhaš, ga vložiš in tako dalje, imaš čez 3 mesece že nekaj bolje kot tega. Ja, predvsem je pa problem to, no, kje dobiti teh 200 tisoč, ne? Zato, ker, zdaj, če gledamo čisto hipotetično, ne? Ok, 200 tisoč dobimo nazaj. Bi rekel, v bistvu čisto, ker je ostalo, ok, sej 200 tisoč nam bo posodila banka, nam bo zaračunala toliko toliko za odobritev, ki dita toliko toliko za obresti, ne? Ampak stvar ni tako simpla, ne? Banka nam ne kar tako posodi ta denar, ne? Nimamo si ga kar tako kaj sposoditi. Ne? Tem je zdaj problem in zdaj so se razmere tako zaostrile. Recimo, mi se nerad bojimo banki, zato ker je naš partner, ne? Ampak v bistvu zdaj smo tako daleč prišli, da se že bančniki sami nad svojo situacijo pohecajo, ali kako bi temu rekel, da so že ironični. Ne? Namreč, prejšnji teden me kliče naša skrbnica, ne, pa reče, gospod Trus, imam slabo novico. 20% kratkoročnega kredita boste mogli zdaj odplačati. 13. oktobra vam poteče kratkoročni limit, ne, kratkoročni kredit, ne, kar imamo eno leto odobren. Ne, 20% kredita boste mogli odplačati. Se rekli, zakaj pa to? Rekla, ja, moramo znižati plasmaje v gospodarstvo, denar moramo nazaj potegniti. Se rekel, gospa, ok, ni problem. Hvala Bogu, da smo dobro stoječe podjetje, ne, da ni zato, mislim, dobro stoječe podjetje, pač jaz sem tako konzervativen človek, da imam vedno neko rezervo in se ne, pač nekako spuščam v to, da je bil na meji, ne, se rekel, ok, gospa, pogledajte, samo nekaj me zanima, jaz se ukvarjam s podjetništvom, učim podjetništvo, mi smo partneri, ne, a
Ampak nam samo razložite, kaj bi bilo, če bi mi bi zdaj gazela, da bi v dveh letih potrojili prihodke, ne? Je rekla isto. Ne? Popolnoma neselektivni pristop, dobra podjetja minus 20%, slaba podjetja minus 20%, pač 20% morajo nazaj potegniti. Ne, 13. oktobra nam poteče pogodba. Imamo skleniti novo. Zdaj pa, da mi koristimo kredit v celotni višini, ne? Moramo mi zdaj 20%, ki jih moramo zdaj vrniti, ne? Jih moramo nekje imeti. Hvala Bogu jih imamo, ne? Marsi kdo jih nima. Ne? In, ampak se ni toliko banka kriva sama, ne? Zakaj banka zdaj nima denarja? Ok, tudi zaradi tega, ker je v bistvu dejansko nalagala v naložbe, ki so se pokazale, da niso bile naložbe, ne? Ampak v bistvu država zdaj ne more dobiti denarja in država je v bistvu bankam naložila, da morajo kupiti zdaj državne obveznice, zakladne menice. In NKBM je zdaj urgentno pri podjetjih zbirala denar, da lahko je kupila, in je NKBM je bila največji kupec zdaj na zadnji dražbi državnih menic. Skratka, ok, mi smo zdaj pri financiranju, skratka, potem se bo danes še pogovarjali, skratka, denar ni tako enostavno dobiti, ne? Ni ga tako enostavno dobiti, ne? Pa tudi če je dobra volja, a ne vseh, ne, recimo na NKBM je zelo veliko dobre volje, ampak objektivna situacija je takšna, da pač je težko denar dobiti, a ne? Ker tudi banka se na mednarodnih trgih težko zadolži. Nas so v šoli učili, da je država najbolj varna, da so državne obveznice najbolj varna naložba. Ker če država izmanjka denarja, davke dvigne. Kaj je zdaj glavna nevarnost za Republiko Slovenijo? Da se ne moremo več v tujini zadolžiti, da nam dobaj več noče denarja posoditi. Tako dalje smo mi prišli. Da je zdaj v bistvu dilema, ali nam to pripravljen posoditi denarja ni. Ne. Državi, ki je kao najbolj varna, najbolj varen partner v vseh odnosih, ne. Se zdaj počutite varno, da imate denar na banki. Država jamči. Ne. Ja, mislim, če imaš čim, ne? Ko se neko rekel, banke delujejo tako, ne, ko dobijo denar, pa tisti denar, ko ga dobijo, ni na banki, ko ga vložijo naprej. Pa te zaočitno so oni ta denar zakockali, pa več nimajo naprej denarja, ko bi še drugim posojali. Pa zdaj hočejo izsiliti denar od nekoga, ko bodo spet lahko naložbe naprej imeli. Ja, mislim, ok, jaz vedi greko, ne, dost podjetij, je objektivno zašlo v težave, objektivno ne more vrniti denarja. Dosti je bilo pa tudi naložb, ko se je že vnaprej bi lahko vedelo, da so v bistvu, da ni realno, da jih bo nekdo vrnil, ker nekdo ni naredil takšnih projekcij, ki bi bile realne. Ampak je naredil neke projekcije, ki so vzdržale samo pod nekimi zelo hipotetičnimi pogoji, v nekih idealnih okoliščin. Mi pa zdaj štiri leta žal ne živimo več v idealnih okoliščinah, ampak so se te okoliščine močno poslabšale. Ne. In v bistvu, vedno moraš imeti pač neko rezervo, ne, da v bistvu, če se okoliščine malo poslabšajo, da še vedno uspeš delati. Ne. Skratka, bili smo zdaj pri tem, zakaj smo dodali davek na dodano vrednost. Vsak podjetnik mora za svoj produkt vedeti, kak je DDV. Če delaš kafič, enostavno greš v kafič, pogledaš cenik, pa pogledaš gor, kakšen je DDV. Če delaš temu stave, pogledaš v bistvu enostavno, kakšna je zakonodaja za gradbena dela, za takšne, in pogledaš DDV. Jaz vam za vsako dejavnost žal ne znam povedati DDV, ker nisem vse ved, ne. Ok, enostavno vsak more pogledati za svoj produkt, za svojo storitev, kakšen je davčni režim. Lahko se zgodi, da bomo v Sloveniji DDV dvignili, ne. Zato imamo mi že dule okence, ne. Pa lahko zberemo 22%, ne? Recimo, da smo malo gremo, že to inkorporiramo not, ne? Ja, počaj, ne bo samo tu, kje piješ od tega okolice? Tam other. Aha. Ne, kje ste vi zdaj prijeli? Tu za dajek, mislite? Ne, zgoraj, ja, tam ad došel. A ja, za nov produkt. Ja, tudi date ad za nov produkt, ne? Ti lahko v bistvu bolj vsak produkt posebej, ne?
Ja, no se to bom zdaj takoj govoril naprej, to je zdaj naslednja točka, ne. Zdaj vi, dajte mi not ta urbani most, pa dajte ok, ne. S tem, da jaz bom zdaj spremenil tu na 20% DDV, da ne bomo pomolaže potem spremljali. Se pravi, izberemo 20% DDV. Ja so zbrojni izdelek. Prosim? Izdelek. Pozud smo rekli, ja, izdelek. Ok, ste izbrali. Ok. Zdaj imamo izziv, ne, da določimo tiste tri komponente, o katerih sem prej govoril, in sicer prodajno ceno, prodajno količino, pa rok plačila. Ne? Te tri komponente. Ne? Zdaj pa, če pogledamo najprej prodajno ceno. Prvo, kar je, je to, da to zdaj ni produkt, kot je, recimo, iPhone, ne? Koliko je različno z modelov iPhone-a? 6, ne, 4. Ok, če gledamo zdaj samo aktualni model. 5. Samo aktualni. Recimo iPhone 5. Koliko je različnih modelov? 6. Koliko 6? 2G. Ne, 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 če gledamo samo aktualni model, aktualni, oni v bistvu zdaj, ko bodo začeli novega prodajati, ne? Ja, pojbeni za zamenje. A bo stare še delali, mislite? Ne. Ne, oni samo staro zalogo še ko spravijo, v bistvu dodajajo. Kako politiko, da če stari sploh, kot novi iPad, sam iPad, sploh ti več starega. No. Ne, to stvari bolj moja outlet super. Ja, ampak oni ne, ampak vprašanje, če oni še producirajo. Ne, to ne. Oni samo počistijo zaloge, ne? Počistijo zaloge. No, se pravi, ko prije novo en, imajo oni samo novega, ne? Novega imajo na ceniku in novega v bistvu prodajo, ne? Koliko je teh modelov novih? Koliko je variacij na isto temo? En pa pač mogoče ima razlik v temo, no, interno modelov. Ja, razlika je samo, da je 32, 64. Ja, ali 16, 20. Je še razlika med povezavo, pa na sam Wi-Fi ima še iPhone. Ne, govorimo zdaj o telefonu, ne? Ne o iPadu. Ja, no, ampak recimo, no, sej zdaj ni. Stvar je taka, ne, da en, v bistvu s toj imamo en produkt, ne? Zdaj, oni zaradi diferencijacije prodajnih cen, to je čisto marketinški trik, ne? Imajo 16 giga, 32 giga, 64 giga. Prosim? Ok, pa beli pa črni, ne? Beli pa črni je samo, v katero barvo so ga? Beli pa črni je samo, v katero barvo so ga namočili, ampak je cena ista, ne? Cena je čist ista, ne? Gre za isti produkt, samo barva je drugačna, ne? Potem pa imajo še tri diferencirane produkte, ne? Kjer imajo, recimo, da lahko kupiš, ali mislim, da sem bila samo dva, no? Mislim, da sem bila iPhone sem dva. 32 pa 64 giga, ne? Se pravi, ti imaš v bistvu v resnici samo dva produkta, mislim, fizično imaš samo en produkt. Dva produkta sta umetno narejena, zato ker tisti čip za 32 giga ali pa 64 giga je čist isto stane, ne, praktično, ne. Oni mogoče celo isti čip noter dajo, ampak oni ga umijo hardversko, da pač, oziroma softversko, ker se jim ne splača niti delati razlike. Ta razlika v ceni, mislim, da je $100, ne. To pomeni, da kje je cash? Cash je vsem v tem, da pač oni v bistvu delajo po... To mi v teoriji pravimo, da je, da obstaja diferencijacija prodajnih cen. Ne? Zakaj obstaja diferencijacija prodajnih cen? Zato, ker enostavno vsi ljudje ne enako vrednotijo določenih produktov, ker vsi ljudje nima enake kupne moči in enostavno ti, če hočeš več zaslužiti, moraš enostavno prilagoditi produkte kupne moči posameznih uporabnikov. Ne? Zato tudi je na letalih prvi razred, pa poslovni razred, pa ekonomski razred. Ker eni enostavno so pripravljeni za isto storitev, oziroma rahlo modificirano storitev, plača to sve. Še boljši primer recimo so lahko tudi recimo smučišča. Ne? Otrok ima tako ceno, starš ima tako ceno, upokojenec ima tako ceno. Pa se vsi peljejo na isti sedežnici z istim sedežem. Ne? Ampak je različna cena. In v bistvu, potem recimo, ok, mogoče
podobna zgodba, ampak malo drugačna, ne? Recimo, to smo, recimo za študenti doživeli, je tak recimo zelo dober primer. Vsi veste, kaj je pravilni stroj. Vsi veste, kaj je pečica, ne? Recimo v Gorenju, ne, smo bili v Pragi, smo bili v Gorenjevi trgovini in je prodajalec to zelo, zelo plastično razložil. Ne. Oni imajo recimo pravilne stroje, ki stanejo od 400 evrov, ali pa 350 evrov, pa do 2000 evrov. Ne. 2000 evrov je ta Pininfarinin oziroma zdaj je, kaj je ta Ito? Karim Rašin. Prosim? Karim Rašin. Ali ta je zdaj že čisto novi, ne? V bistvu je bil nekaj ore ito, bil mes, okay, takrat smo mi bili samo še Pininfarina, ne, to zdaj že... Dizajnerski, to je zdaj že nekaj časa nazaj, ne, ampak v bistvu bom povedal, kaj je poanta. Ne. Ona mi je razložila, ne, kako poteka nakupni proces pravnega stroja pri ljudeh. Oni imajo v bistvu pravne stroje, so imeli 300, model 350 evrov, model 500 evrov, model 700 evrov, model 900 evrov, model 2000 evrov. Ne. Oni so imeli recimo 6-7 modelov pralnih strojev od 350 ali 400 evrov pa do 2000 evrov. Oni oglašujejo v časopisih kateri model? Cenejši. Najcenejši. Pralni stroj že za 350 evrov. Ne? In to privabi ljudi. Ljudje pridejo v trgovino in vidijo, začnejo gledati pralni stroj. Aha, ta je super, okay. Aha, tega oglašujete, okay, ta, okay, to je to. Ne? Tak, tam malo okolik pogleda, ne vidijo, tam so neki hudi, ne. Pa kaj tam Pininfarini, ne. Pa gledajo ta zjale pas, ne, v bistvu gledati, ne, in ugotovijo, da tisti ima tehta, pelilo, 30-40% manj energije porabi, ima, ne vem, dvakrat več obratov, kot tisti ta najbolj poceni, ne, ima totalno super dizajn, ne, skratka, tam se, kaj se zgodi, ko človek vidi tisti najboljši produkt? Frustriramo. Ja, tako, aspiracijske ravni se ti dvignejo, želja, v bistvu tisto, kar pričakuje, se ti začne dvigati, ne. In kaj se pol zgodi, zdaj govorimo o poprečnih kupcih, ne. Poprečen kupec nima 2000 evrov za Pininfarinin izdelek, ne. Ampak on začne, mi ga prisilimo to, da on začne izbirati po paleti, ne. In on potem tehta, aha, ta model pa že ima to, ne, tako stane recimo 700 evrov, ne, ta že tudi tehta perilo, ne, o, to, tudi ima to ekološko oznako, aha, samo nima še toliko bratov, potem pa tehta, a imam še za onega za 900 evrov ali nimam, ne, in se v bistvu ljudje razvrščajo po teh lestvicah glede na to, koliko imajo, nekako, koliko so sposobni, pa koliko so navdušeni, ne, koliko so sposobni potrošiti. In kaj se je zgodilo s tem, ko so oni uvedli Pininfarinin izdelek? A se je prodaja teh Pininfarininih izdelkov, v bistvu, a so od tega obogateli? Kaj se je zgodilo, če zdaj razmišljate o tem fenomenu, ki sem ga razlagal? Kaj se je zgodilo? Povprečni nakup, povprečna vrednost nakupa pravnega stroja se je zvišala za 20-30%. Se pravi, ljudje so začeli v povprečju posegati po dražjih modelih. Zakaj? Zato, ker se je, ker imajo drugačne pravne navade, ker imajo boljše plače. Se boljše počutijo. Marketing, trik, to je čista psihologija. Ne? En drug primer vam lahko povem tudi iz tega sveta. Ne? Stanovanje tudi tako navajo, ne? Da te najprej povabijo v eno zelo drago, ampak v bistvu zelo slabo, potem pa drug bolj. Vedno da in sami štretje potem, ne? Ja, ampak čisto v vsakem biznisu moraš imeti točno nastavljeno psihologijo, ti moraš dvigniti aspiracijske ravni ljudem, zato da dejansko jih navdušiš, ne? Potem se pa oni prilagodijo in ti v bistvu v nekem bloku, ne, če ga gradiš, moraš imeti stanovanje različnih velikosti, različnih cen, zato da vsak najde tisto, kar je sposoben narediti. Tisto najbolj drago stanovanje je pa v bistvu na nek način kot draž, da bi ti v tistem bloku bil, a ne? Ker tebi je tudi fajn občutek, da je nekdo tam, ki je tako drago stanovanje kupil, a ne? Ker ti si v elitnem bloku, ne? Tudi če imaš samo 40 kvadratov, ti si v elitni zgradbi, a ne? Skratka, recimo en tak drug primer je bil... Dobro, nam se spomnil, ena razlagava kao v Ameriki, ne? Ja. Moje te bogate sosedske, recimo je prepovedano, prav malo,
pogodbo, ko ti hišo kupiš, perilo zna se šit. Če ti slučajno perilo se šiv, ne, ti drugi, ki se zaradi te sosedski, tožijo. Zaradi tega, ker jim s tem, ko ti perilo zna se šiš, jim nižaš vrednost njihove nepravičine. Ker se gleda, tisto, da, če si tisti sosedski, sosedski imeš dovolj denarja, Suštirica. Suštirica, ja. In da jaz popišal vsega, recimo sve ne hoti biti ekološki, ne, pa znuje sušit, se je tožil. Ja, no to je pač... Tak da se zdržuje ta nivo, ne, kaj je zdaj, recimo, kdo je pita, kam lahko prideš, kdo je pristanovanje. Ja, če greste, recimo, če se peljete tu proti, tu če greste gledati, ko je planet Tuš, na, kaj je že tule, tu so studenci, ne? No, znam zdaj neki blok in ko v bistvu polno nekega perila zone visi, ne? Struktur, kar je gradil, ne? Ja, pač v tistih blokih verjetno ne bi stano, mislim, jaz tam ne bi kupo, pač, ne, mogoče nimajo sečilnih strojev, ne, ne? Pa tudi nekaj socialna stanovanja so prodali, ampak se ni, nima zdaj problem s tem, ne, ampak v bistvu, pač, ja, no, mislim, pač slišiš, kaj se ljudje pogovarjajo, no, pač tam ne bi bil, no, jaz sem bil tam, ne? Ampak, enostavno, tako pač je, no, jaz ne znam drugače povedati, ne. Zdaj, recimo, en tak drug primer je bil, pa takih primerov zdaj tisoče, ne, sem samo hočem povedati, koliko je v bistvu psihologija pomembna, ne, s tem smo se že sadnič nekaj pogovarjali, ne. Enostavno, recimo, če se zdaj po tej šoli peljem v McDonald's, ne, pa me vprašajo za Coca-Cola, ne, korim kupiti Coca-Cola, ne, pa vprašajo, kakšno bomo imel 2 deci, 3 deci ali 5 deci, ne. Kako da jaz objektivno zmerim, koliko sem žejen? Kako lahko jaz objektivno zmerim, ali lahko jaz objektivno, ali lahko jaz pogledam nek svoj števec, koliko sem žejen? Ne. Ne. Ne morem, ampak samo se odločam, ali sem fej žejen, srednje žejen ali manj žejen, ali sem bolj požerešen, srednje požerešen ali manj požerešen. Ne? Jaz vedno v Sloveniji kupim pol litrsko Coca-Cola. Ne? Ampak dokazano je, da se ljudje razvrščajo nekako, da večina tendira v neko sredino, ne? Nekaj jih kupi pol litrsko, nekih pa kupi samo 2 deci. Ne? In so naredili eksperiment in so za 14 dni pač dodali še 7 deci kolo. Pa so imeli 3 deci, 5 deci pa 7 deci. Kaj se je zgodilo? Vsi so šli na 5, a so postali čez noč bolj ženi? Ne? A se je vreme spremenilo, ne vem. Ne? Razumete? To je v bistvu tisto, a ne, da zato tudi imaš v Ameriki, ne, če greš, v bistvu imaš ekstrem, ne, tam imaš tak, recimo tu pri nas imaš recimo tako košaro za kokice, ne, v Ameriki lahko biš taki, tako vedro za kokice, ne. V Ameriki v bistvu tudi imajo v bistvu Coca-Cola, pri nas ne moreš dobiti 7 deci, v Ameriki imajo te velike Coca-Cola in kave in karkoli, ne. Res je tudi, da so tam razvili folk, ne, ljudi, ki imajo tudi že večjo kapaciteto, ne, ker v bistvu z, če tja greš, ne, v bistvu morci v lift ne mora iti, ne, tako v bistvu, tam so tudi v bistvu že si je ta industrija podredila ljudi, ne, na nek način in zdaj v bistvu neko, ne vem, kjero sodišča ustavno, na katero koli je naložilo McDonald'su, da mora objaviti gor pri vsakem produktu, koliko kalorij vsebuje, ne. Ja, to sem jaz bral 14 dni nazaj, ja, ne, to bilo zdaj mogli. Oni so imeli takrat, ko je bil ta, kaj že bil oni tip jedo, ne? Super size me, no. No, po tistem, pa on je njih tožil, zato ker smo ledica, nekaj smo, no. In potem so McDonald's zdaj vse tudi Slovenije, tu znači obrneš, oni listo tega, da. Tam zdaj je v bistvu sada hrana pa kalorije zdaj. Mislim, da so oni zdaj dobili nalog, da morajo na vidne mesto, tako pri cigareti, ko piše, cigareti ubijajo, da morajo oni dati na vidno mesto z velikimi tiskanimi črkami, koliko kalorije je tisti obrok ali tista hrana. Ne? Ne? Kar pomeni, da zdaj, v tem našem kontekstu, ne? Kaj sem v bistvu zdaj skozi celo to razpravo, kako v bistvu povedati to, prvič, da vsak produkt moramo težiti temu, da ga diferenciramo. Ne? Ne zato, ker bi ga ker ne bi znali narediti različice, ne? Pa v čisto marketinško gledano mi moramo težiti temu, da naredimo različice. Ne? Zdaj, ali je to zlati pa srebrni most, ali je to leseni pa kovinski most, ali je to
most z nekim sončnimi, ekomost, pa navadni most. Skratka, mi moramo težiti k temu, da si izmišljamo različice, pa tudi če v osnovi nismo razmišljali o različicah, moramo razmišljati o različicah, ker imamo bolj drago, imamo enega župana, ki bo padel na neko ekovarianto, imamo enega, ki ne bo padel na neko varianto, torej en bo gledal predvsem na stroške, en bo gledal predvsem na imidž, ne. Tako da moramo biti mi kot tržniki fleksibilni, da vsakemu ponudimo to, kar želi, ne. In v bistvu to je pa tudi ekstremna priložnost za više dodano vrednost in za nek zaslužek. Tako da ob tem, ko delate produkte, razmišljate tudi o diferenciaciji prodajnih cen in o tem, da pač eni zmorejo plačati več, eni zmorejo plačati manj. Diferenciacija pa mora biti narejena na tak način, da v bistvu onemogoči enostavno, se pravi, če je nekdo pripravljen plačati za nek pravilni stroj več, ali za nek izdelek več, mora imeti nekaj od tega. Ne? Recimo, drugače povedano, vzemimo recimo primer sadni sok. Jabolčni sadni sok v fruktalovi embalaži je popolnoma isti kot pa v Mercatorjevi embalaži, ker ga fruktal polni, popolnoma isti sok. Cena je, za ne vem koliko je razlike, ne hodi toliko trgovino, no, ampak mislim, da je 50% je minimalno, ne? 50% je ziher, ne? In zdaj, zakaj bi, kaj je v bistvu racijo, da nekdo kupi fruktalov sok, če pa je ista vsebina? Samo embalaža je drugačna. Kaj je racijo? Temu bolj zaupaš, da je to dobro. Temu bolj zaupaš, pa čeprav so Zveza potrošnikov naredila popolno analizo, primerjalni test in se gotovili, da je isti sok, pa čeprav ti vsi poje, da je isti sok, še vedno bolj zaupaš, ne? Te, ker je znamka. Ker je znamka. Okej, ena je stvar, da zaupa, ne. Okej, znamka, pa res zaupaš, ne. Kaj še? Ja, za onega misliš, da je manj kvalitetno, ne. Zato, ker v bistvu... Ker ne poznaš. Okej. Okay. Ker povek ide, da ne daš, bez ti zdi vreden. Ker si ja. Več odložil. Ja. Pa to delaš zaradi sebe ali delaš zaradi drugih? Zaradi sebe? Zaradi drugih, ja. No, delaš tudi zaradi sebe, okej. Okay. Kaj ampak, recimo, danes popovdan imamo recimo družinsko srečanje, ne? Pa moram jaz pač kupiti 3 litre soka, da ga postavim na mizo. Zdaj pač imam izbiro, ne, ko sem Mercatorju, ali kupim Mercatorjev sok, tisti no name, ne? Ali pa kupim brandiran fruktalov sok, kaj lepše paše na mojo mizo. Status je to, ne? Ja, statusni simbol, nekaj s tem hočeš povedati, ne? Pač ti si lahko to privoščiš, to je neka kvaliteta, ne. Skratka pač, mi moramo gledati na to, da v bistvu je to zelo dosti, to v bistvu te komunikacije, ne, in v bistvu, to, da se danes prodaja same tehnične značilnosti, ali osnovne karakteristike produkta, je že zdavno preseženo, ne, marketing je že to presegel, ne, ker če bi bilo tako, a ne, če ne bi bilo te iracionalnosti, ne, potem bi v bistvu fruktal zdaj v bistvu sploh ne mogel več nič prodajati, ne? Zato ker dejansko bi ti nizkocenovni sokovi v bistvu pač prevladali. Ne? Ampak dejansko je tako, da ljudje še vedno letijo za Adrio Airways ali pa za Lufthansa ali pa za Emirati. Ne? Ne grejo vsi na Ryanair, ljudje še vedno kupujejo fruktalove sokove, samo se pač malo ta bi temu rekel, malo so se pač tržni deleži prerasporedili, a ne? Ampak še vedno obstajajo ciljne skupine ljudi, ki zmorejo več, ki želijo kupiti kvaliteto. Ne? Čeprav veliko krat je tudi gre za objektivne razlike. Recimo, moja žena je v Lidlju kupila nek sir, pa je, mislim, ne vem kaj delala, lazanjo ali pico ali ne vem, pico mislim da. Ne? Je dala si sir v mikrolovku in je zgorel, in je gorelo v mikrolovki. Tako da, nekako, jaz sem pač imel občutek, pač sira v Lidlju nikoli več ni kupila, ne? Jaz sem imel občutek, da je kupila nekaj plastični sir, no, skratka. Nekaj je moglo biti na robe. To zgorelo. Ja. Čeprav tudi kupovanje v fruktalo, recimo, ne? Imajo različne klase sadja, ne? Prva, druga, ne? Tako da so kove dejansko so enaki, ampak po kvaliteti pa niso, ne? Je to ne razlaga tudi, da tam to delo tale. Poznam, ker sami imamo doma tudi, da se jaz sem pošiljamo fruktal in pač vem,
kaj se dogaja, ne? Osnovi z nami proizvajalci, ne? Uh-huh. In kako so cene poljanske, ne? In to se pri Nutelli ful pozna. Ja, če se dela za nemški trg, je čist druga okusa, kot pa pri nami. Pa že v Miliki, ne? Čokoladno šešnike, recimo v Avstriji, če kupiš razlika kot... Pa če že pri nami v Miliki, to je zdaj drugo, za kjeri trg se dela, ampak v bistvu je... Pa naj bila ista, ne? Nutella kot Nutella. Pa je različna. Je pa res, da treba zadovoljiti vse potrebe, ne, potrošnikov, tistih, ko pač ne zmorejo dati 2 evra, recimo, za sok, ne, pa tistega, ki mu to pomeni status, ne, da se to lahko privošče. Ja, a pogledajte, v osnovi, ne, je... Zdaj, če nekdo neko stvar zelo, zelo dobro pozna, ok, ne, ampak v osnovi se njim ne splača komplicirati v frutalu, da bi zdaj oni v bistvu, ne, posebej imeli ene rezervarje za en sok pa drug sok, ne. Sem bil v Henklju, ko sem videl, da usipajo isti pravi prašek v ta drago vrečko, pa v ta poceni vrečko, ne. Ker se njim ne splača imeti dva različna proizvodna procesa. Pač v enega dodajo neke modre kroglice, v enega pa ne. In ti misliš, da je drugi prašek, ne. V bistvu jaz ne kupim tako pavšalno te ideje, da ker se enostavno podjetjem ne splača imeti. Mogoče oni mogoče res samo kot proizvajalcev, vi ste proizvajate sadje. Ja. Oni mogoče res samo plačajo za različno kvaliteto, različno ceno, ne. Ampak jaz sem skoraj da pripričan, da oni tam, ko delajo sok, da imajo en sot, no. Ne, to ločuje, to je, če bi sadje malo drugačen postopek tudi. Ok, oni ločuje kaj, da imajo prvi dve vrste soka. Kako so imeli pa pred 10 leti, ko še ni bilo merkatorjega soka? Vse imajo, recimo, fruktal ima, ima ene sokova, recimo, kot niti ne polni v nizko cenovne, ne? Ampak, recimo, srečen, pa ne vem, kaj imajo vse, ne? To so sokovi, ki izključno v njihove embalaže grejo, ne? Ampak nizko cenovni pa se ve, da potem tudi druga plasta, ne? No, a se vrnemo 10 let nazaj, 10 let se vrnemo nazaj, ko še ni bilo šparovega, merkatorjevega, podobenega soka, ne? Kako je takrat to fruktal držo? Takrat je tudi bilo, so bile boljše jabolka, bo slabše jabolka. Ja, tako da se tako pri skupaj mešali, sko ni bilo razlike med prvo, da je bilo glasno. Sto pa sorovina je različna. Sorovina, tako je mame, recimo v Avstriji, jaz sem, ker kolega bi tam noter, recimo, ne, oni so lepo razlagali, ne, mislim, ko ima proizvodnje ima za sebe, prav pa ima recimo te brez njihovega imena, ne, da so čist druge sorovine. Proces je isti, sorovine so druge. Tako da bi smo neko dobili samo naročilo, ne, za stroj lofajo, glede delajo, ne, samo druge sorovine puhnejo, ne, ki imajo pač kapacitete večje, recimo, kot lahko oni sami sebi zapomnijo. Ok, jaz hočem biti zdaj tule preveč pametni, da bi zdaj trdil neko stvar, ko nisem zraven bil, ne, ampak v večini primerov gre za marketinški trik, da ti v bistvu delaš enostavno diferenciacijo prodajnih cen, ne. Če seveda objektivno ti lahko tudi v procesu, pa te to ne stane preveč, ne, da ti lahko tudi sorovino ali pa input spreminjaš, ne, pa da to zadostuje nekim standardom, ne, neke kvalitete, potem je ok. Ampak jaz dvomim, recimo, da se v pivarni lahko njim splača 2 različne vrste piva varit. Me razumete? Ok, mogoče se jaz tule prisadil, ne vem, ne, ampak v grobem rečeno, a ne, na splošno rečeno, se podjetjem ne splača delati različnih variacij. Recimo printer, IBM je naredil en printer, ki zmore sprintati 16 strani na minuto. Ne? Oni niso naredili potem še 3 druge printerje, ampak so enostavno tiste printerje hardware spomili. Ali pa recimo motori za avto. Oni naredijo en motor, 1,9, pa v bistvu hardversko tekst spremenijo, oziroma softversko, da pač v bistvu manj zmore. Ne? Zato, ker je materialni strošek danes nižji. Ne? Materialni strošek v celi zgodbi, ne? In ni toliko pomembni. Ne? Pomembnejši so stroški marketinga pa vseh ostalih poslovnih funkcij. Ne? In zdaj v bistvu, ne vem, Še nekaj dolgo. Kaj mislite? Za materialne stroške, cena vsem, kak je trend. Poglejte, materialne stroške tam, zdaj se mi pogovarjamo, recimo čip, ne. Čip je tako mali, pa da je 64, 32 giga, je par gramov vredno materiala razlike. Ok, jaz zdaj ne govorim za nek avto, ki je iz aluminija,
pa porabiš ti 500 kg aluminija, ne? Logično je, da če ga porabiš 300 kg ali 500 kg, da je razlika, ne? Če imaš neko daljše modela avtomobila, da je fizično drugačen, ne? Tako da jaz ne trdim, da je material v bistvu brez vrednosti, ne? Ampak v bistvu pri večini stvari, kot je recimo ta iPhone, boste vi zdaj težko rekli, da je tule material faktor. Oni proizvajajo, da je ta telefon vredno za nekaj, ne vem koliko evrov, 50 evrov, 40 evrov, koliko? 130 evrov. Ali pa 130 evrov, ne? Zelo poceni, ne? In vse ostalo je pa v bistvu gor njihova marža, ne? Zdaj, zdaj, če bi bila čisto tako nerealna cena, recimo teh kovin, ne? Torej, da bi oni poštevali vse še, ne vem, stroške okoljske, ne? Zdaj, bila cena drugačna, recimo, če bi se to Evropske unije zelo samo se ne bo, ne? Ker pa če je globalno pogledano. Pol bi bilo, pol bi bil, recimo, ne? V tem smislu, zdaj, kako oni bila je pa res nekaj. Ja, tako da, povedajte, vse, kar se pogovarjamo, se itak vsi zavedamo, da ne moremo posploševati, ne? Ampak govorim samo to, da vsaka primera se morate vi kot potencijalni podjetnik truditi, najdete diferencijacijo cen. In iskati v bistvu možnost, da nek produkt prodate dražje, torej da naredite različice produkta, ki ga prodate nekomu dražje, nekomu bolj poceni. Samo to. Ne? Ali boste vi zdaj tam ugradili malo boljše, malo slabši material, je v bistvu odvisno od case-a, ne? Ali je to nujno ali ni nujno. Ne? Logično je, če se je rekel zlat most pa srebrni most, je logično, da bodo nam zlate elemente, ki so dražje, oni pa srebrni, ki so bolj poceni. Ne? Tako da, logično je tudi potem lahko razlika v materialnih stroških ali pa v sadju, ne? Ampak v grobem rečeno ni glih to poanta. Ne? Poanta je v bistvu tržna percepcija, pa v bistvu diferencijacija iz vidika prodajne cene. No in zdaj, recimo, če mi vzamemo, ok, zdaj še ena stvar, ne? iPhone, smo rekli, je tudi v bistvu recimo produkt, ki točno vemo, ne? Dimenzije, velikost, vse, ne? Most čez cesto je pa tule pri starem mostu takšen, tule na Svetozarjevski, ali pa tule bo takšen, ne? Enkrat bo en meter daljši, polno nekih specifik, to ne moreš. To je, vaš produkt je tipičen produkt, ki ga je treba narediti na ciljno lokacijo prirejenega, ne? Ne? Mislim, ti ne moreš enostavno narediti. V bistvu, v osnovi je isti produkt, ne, ima iste mehanizme, ampak vsaka lokacija za sebe je svoje gradbeno dovoljenje, svoja neka specifika, lahko je tudi samo 5 cm razlike v meri, skratka, je custom made, ne, v bistvu. In to pomeni, da moramo mi se tu zdaj igrati z povprečji, ne. Ok, če imamo mostove, ki so samo recimo 6 metrov dolgi, ne, ali pa so 6 metrov, 30 cm, 6 metrov, pa 7 metrov, ne? Potem lahko imamo en produkt. Če imamo pa 6 metrske, pa 12 metrske, pa ne vem, ne? Potem pa ne moremo mi v isti produkt to tiščati. Potem bi mogli mi narediti mogoče mali mostovi, urbani, srednje, veliki urbani mostovi, pa veliki urbani mostovi. Pa tudi, če v take razrede razdelimo v bistvu še vedno se igramo s povprečji, povprečni mali most, povprečni srednji most, povprečni velik most, ker bo vsak most za sebe imel neko svojo kalkulacijo, ki bo lahko potem nihala, recimo, če bo povprečni most stal, ne vem, 35.000 evrov, ne, bo v bistvu lahko v nekem konkretnem primeru nek most stal 32 ali pa tudi 42.000 evrov, v bistvu pač od nekih specifičnih, nekih dodatnih zahtev, ne, skratka, osnovno spoznanje je tule, no, da se igramo z nekimi povprečji, ne? Lahko pa damo, torej iščemo rešitev, kot ste rekli, da damo na meter ceno. Ne? S tem, da na meter ceno, ne, je spet problem, ker ti imaš nek fiksni del, ne? recimo, da se boče predstavljamo, jaz sem si predstavljal, da bi lahko tako naredili, da imaš ti tule, na tej strani eno dvigalo, te dvigne gor, zgoraj, greš čez, pa na drugi strani z dvigalom dol. Ne? Tako ne rabiš v bistvu Loka, ne? Tekoče ja, no recimo, ne? In potem imaš ti lahko neke fiksne elemente, ki so ki predstavljajo neki fiksni strošek, ne? In je bolj zelo težko to po mojem prileviti v meter, ne? Ampak gledaj, to morate vi biti. Ampak to morate vi biti pametni. To ni za enostavno narediti, ne? Ampak treba enostavno pogledati, ok, kako bom jaz tržil produkte, kako bom vse izdelal kalkulacije. In potem je potrebno te produkte razdeliti v neke smiselne
produktne skupine in jih vnesli v orodje. Ne? Ker tudi recimo, bom zdaj karikiral, če gremo mi zdaj v pizzerijo, pa imamo v pizzeriji 20 različnih pic, mi ne bomo zdaj 20 različnih pic vnesli v orodje. Ne? Ker potem bomo imeli mi 20 pic pa 50 pijač, bomo imeli mi v orodju 100 produktov. Popolnoma nepregledno, čeprav mogoče zelo realno, ne? Popolnoma nepregledno. Mi moramo zgrupirati te produkte v neke skupine, pa rečemo, ok, male pice, srednje pice, velike pice, ali pa male obložene, ali pa navadne pa obložene. Skratka pač, zdaj, če je razlika v ceni pice 6 evrov do 8 evrov, je mogoče brez veze sploh karkoli komplicirati, rečeš enostavno 7 evrov, poprečna pica, pa daš eno not, pa rečeš toliko, 7 evrov je poprečna cena, količina je toliko pa toliko in na nek način se potem napaka zaradi teh poprečij nekako iznivelira, no, nekako se statistično to reši. Ne. Skratka pač, tu je treba imeti nek občutek, da moramo izdelke grupirati, ampak torej, toliko jih je treba zgrupirati, da je stvar pregledna, ne pa preveč, da bi postala nerealna. Ne. Da bi ti v bistvu zdaj kar vse dal v nek produkt. Moraš imeti zadnje neko mersko enoto, a ne, ki ti potem omogoča neko smiselno združevanje. Ne. Zdaj pa, ok, se pravi, tisto, kar je zdaj naša naloga, je, da za en tipični most damo not poprečno ceno. Koliko je bila poprečna cena? Recimo, da, če ne veš iz časa, kako recimo lesen je petkrat cenejši kot betonski. Ok, ampak potem, pogledajte, to je pa potrebno, pogledajte, to pa mora zdaj kolega, ki je dal to idejo, ne, mora reči urbani most, ne, zdaj, pogledajte, če ima on itak samo lesene, ne, bo napisal urbani leseni most, ne, ampak recimo, če ima oni... To je za diferenciacijo, ponavno. Ja, ampak v osnovi morate imeti vzadju itak opis, kaj ta produkt je, tako da zdaj v bistvu, ali... finančni načrt je samo dopolnitev vsebinskega. V vsebinske morate vi podrobno opisati ta produkt, tu pa zdaj samo prenesemo not urbani most. Ne? In, zdaj, se pravim, da zdaj ne bomo delali vseh teh variacij, ali je kratek, dolg, ali je karkoli. Nadejmo zdaj mi en tipični urbani most dati not ceno. Ne? Iz materijala, kot si vi predstavljate, da je, ne? Zdaj je odvisno od. Ne? Zdaj, kar neko cifro povejmo, ne, ampak povedali smo jo, mi smo si jo zdaj sicer zmislili, ne, ampak v realnosti bi pa mogli vi z gradbeniki in z ne vem kom vse to preračunati, ne, stroške in tako naprej, narediti celotno kalkulacijo, ne, to se morate zavedati, ne, da to, kar bomo zdaj to not upisali, morate militi na enem zelo dobrem razmisleku, ne. A že je pauza, aha, ok. Samo to še. Pišemo le na ta eno ceno, potem pa gremo na kavico. Kaj bila je gledali? 100 tisoč. 100 tisoč za en most, da prideš čez cesto. Koliko stane pa prihod za pešce? Koliko stane zebra? Ja, jaz znam, če ima Ata Kangler toliko denarja. No, samo recimo to, kaj je zdaj naredila, ne, s temi starimi avti, pa to, ne. V bistvu imajo probleme, ne, zato, ker sta jih gledala in Maribor, ne, v Evropske unije, v bistvu smo pretožili. Zakaj? Milijonsko, ne, ker imajo bremenite teh delcev prevelike v centrih. Aha, teda smo bili prisiljeni, jaz smo bili to narediti, ali kaj? Po mojem, jaz se sicer nemo zvadi, ampak po mojem lahko zavlačujem, moče s tem, ali pa so provali, če bi kakaj efekta, ne. Dobro, naredil mi, da en most stane 100 tisoč evrov, čeprav da se ti to zdi kar dost denarja, no? Za občino, ne? Dobro, mislim, imamo 100 tisoč, ne, ni zdaj problem. Ok, koliko mislite, da bi jih lahko prodali na mesec? Upa! Ali recimo, koliko si koliko mislite? Polovica. Ja, zdi smo kje tržišče, znači malo je bolj zanimo, ne? Ja, če vzajemo Nemčija, ja. Pa Francija, cijel Francija ima dosti. Vprašanje, kaj prodaješ? Eno. Lahko bi se specificirali, pa delali samo mostove za krožne. Ja. Recimo, da šel gor, vsake se ni, vem, predor vodo.
Zdaj krožnike vedno več? A ja, da bi bilo, ja, to je bilo, to je bilo. Samo za krožne prostove, ne, bez ravna hode. Ja. In to je bilo tudi nekaj streha, gore, ja, tako razgledno poščat. To je, to je, ja. Ok, zdaj tu, glede količine, samo mogli še par minut pogovarjati, da spredlavim, naredimo zdaj pauzo, ne? Se malo okrepčamo, pa potem naprej razmišljamo. Zdaj pa shranimo, vsak ne shrani safe. Da bo... Da ne boste zgubili. Ok, zdaj, tukaj dajmo noter. Zdaj, v osnovi, ne, če tu zgore zberemo all years, ne, tukaj so zgore leta, vidite, imamo prvo leto, drugo leto, tretje leto, četrto leto, peto leto, rekli smo, da načrtujemo za 5 let, ne, a izberete, prosim, all years. Se vam v bistvu pojavi drsnik in lahko v bistvu se za vseh 60 mesecev sprehajate levo in desno. Ne? V bistvu, zdaj urodje ti bili na tem, da načrtujemo na mesečni ravni. Ne? Zdaj, v 5 letih je 60 mesecev. Ne? Zdaj, mi lahko sicer tu noto pišemo na začetku, recimo, prodaja, recimo, da je 2 mostova na mesec. Ne? Ampak to je zelo umetno, da mu mi zdaj kar dva, da mu kar 2 mosta v povprečju čez vseh 60 mesecev prodali. Ne? Zato se v bistvu bolj priporoča pri taki stvari, ki je zelo, bom rekel, taka custom made, ne, da mi rečem postimo nič in potem rečem, ok, prvi mesec poslovanja tako še nič ne bo, ne, ker to je taka stvar, ki se razvija. Ne. Verjetno, v kakšnem času smo sposobni od štarta podjetja prodati prvi most? Mogoče leto bo pol, ali pa, ne, to ni zdaj neka hitra stvar, a ne, in mi zdaj v bistvu rečemo, ok, prvi mesec nič, drugi mesec nič, tretji nič. Rečemo recimo, da 6. mesec prodamo v mestni občini Maribor prvi promo most, ne? Ki je v bistvu ta, ko smo rekli, demonstracijski. Ne? Potem pa na osnovi tega se učimo, bom rekel, narediti izboljšave in tako in naredimo potem tržno zanimiv produkt. In potem recimo v 14. tednu mesecu recimo prodamo spet enega, pa potem v 16. enega, pa potem v 17. še enega, pa potem v 18. že 2 in tako naprej, ne? In zdaj recimo, potem recimo 19. recimo 2, pa recimo da rečemo od tu naprej pa skozi 2, ne? Potem imamo tukaj neki urodi in rečemo, ok, od 19. naprej pa bomo imeli recimo 10% rast, pa all years, evo, in od tu naprej se zdaj avtomatsko vnese not. Tu smo, jaz sem se postavil na 19, ne, pa sem tu zgore izbral growth rate, sem zdaj 10. Pa 19 je not že 2, kako? Ja, recimo dal sem 2, ne, pa sem pa rekel growth rate je 10, 10% na letna rast, ne, pa sem vzel apply, pa sem dal all years. In se mi je avtomatsko vneslo za vsa, za vse mesece naprej, v bistvu vrednosti, ki so upoštevale 10% letno rast. Ampak, če mene vprašate, a ne, če imam recimo 6 produktov vse skup, je najboljše, da vi fizično ostavite no, vašo prognozo prodaje za 60 mesecev. To sicer terja 10 minut dela, ne, ampak točno veste, kaj ste ostavili, pa ni dobenih teh bom rekel, z nekimi enačbami, ne? Ker pogledajte, zdaj, če mi pogledamo grafični pogled, tule, ko imate view, ne? Ko imate grafik, vidite, ne? Ne? Pogledajte, kako smo mi zavnesli not, kako se zdaj to pokaže, slika, ne? Na začetili smo nič, pa imamo enega, pa potem nič, pa v 14. mesecu enega, potem pa gremo na 2, pa počasi rastemo, ne? Zdaj, če bi dali večjo rast, recimo, ali pa 50%, recimo, da imamo 19, damo 50%, no? Pa all years, potem bi pa bilo pri grafičnem pogledu nekako tako, ne? Vidite, se bolj gor gre, ne?
prodaja. Ne? Se pravi, mi v petih letih dosežemo nekje, da bomo mesečno prodali že 9 mostov. Ne? Skratka, jaz zdaj nočem govoriti, koliko mostov je realno, da bomo prodali. To morate vi kot podjetniki oceniti. Ne? Narediti analizo tržišča, ampak govorim samo to, kako se to v orodje vnese. Ne? Nadalje, tretji pomemben podatek pa je rok plačila. Ne? Zdaj, če mi prodajamo pice, ljudem imamo plačilo takoj. Ko prodaš pico, dobiš plačilo. Ne? Če pa mi prodajamo temu stave občinam, ne? Je pa plačilni rok v državi je 30 pa 60 dni, ne? Plus tega, da še mogoče še kaka, je tudi vprašanje zdaj, v bistvu, ali plačajo takrat, ko ti začneš graditi, ali ko končaš graditi, skratka, pač to se je treba nekako realno zračunati, ne? Ker v bistvu, če ti most postavljaš 3 mesece, ne? Bi po mojem mnenju mogel to dati plačilni rok približno pol obdobja, ne? Ker ti v bistvu začneš material uporabljati, ti moraš že pol investirati prej, ne? Se pravi, nekako, ne, to se zdaj zmotil, zato ker to se toži pri materialu, lahko pošteva, ko bomo v tem nadaljevanju delali. Ne? Enostavno pač pogledaš, ne, koliko časa mine od takrat, ko ti v bistvu stvar narediš, predaš, ne, pa do takrat, ko denar prejmeš. Ne? In tudi, če se greš za občino bongat, ne, jaz mislim, da je 90 dni bolj realno. Ali pa, mislim, zdaj, ko nima denarja, je itak problem, ne, ampak v osnovi, recimo... No, razum, če bi oni recimo na en, da bi evropsko sredstvo dobili, da bi tvoj projekt prijeli. Ja, tako. Recimo, no, recimo samo tudi EPK je evropski projekt, ne? Ne? Tako da ni zdaj tu čist easy, ne? Tako da, ok, jaz bi samo to rekel, ne? Podjetnik mora biti zelo prividen, da realno oceni, kdaj bo dobil denar, a ne? Glede na vse okoliščine, pogledati, aha, s kakšnimi strankami bo imel upravka, pa kakšne so njihove značilnosti, ne? 90. Mislim, da zdaj 60, gledam 90, ne? Mislim, ker zakonsko je 60, ne? Včasih je bilo zakonsko 30, pa je potem država v bistvu povečala na 60, ne? Pa mislim, da se bo zdaj vrnila na 30, mislim, se je htela vrniti na 30, ampak... Mi pri evropskih projektih, ko jih delamo, od takrat, ko damo poročilo, pa od takrat, ko prejemamo denar, mine zdaj več kot eno leto. Tako da... bi mogel tu not napisati 360 plus, ne. Ok, s tem, ko smo to naredili, so se nam za ta produkt izračunali sales revenues, outgoing quad, pa cash receipts. Cash receipts so terjatve, ne. Sales, se pravi prodaja, izhodni DDV, pa v bistvu terjatve do kupcev. In enostavno so se tudi v bilanci denarnih tokov, vidite, spore te vrednosti vnesle. Ne? Se pravi, imamo v bistvu ta urbani most že v bilanci denarnih tokov. In zdaj dodajmo še v bistvu drugi, ne? Se pravi, drugi produkt, smo rekli, da bomo imeli storitev, sicer oglaševanje. Ne? Oglaševanje kot storitev. Absolutno ne, pri oglaševanju pa je 100% 20% davek, to pa zagotovo vem. Zdaj pa mi bomo verjetno oglaševali samo na teh mostovih, ki so, ne? Ne? Se pravi, moramo vi zdaj paziti, ne? Da takrat, ko most imamo, lahko začnemo šele tržiti, ne? In moramo nekako uskladiti dinamiko, koliko imamo mostov, tudi koliko lahko takrat tržimo, ne? Tako da... veste kaj, dajmo mi drugače narediti, da bo bolj enostavno, dajmo to spremeniti, pa rečemo ne oglaševanje, ampak rečemo svetovanje. Da nemo, zdaj, ker v bistvu bi mogli potem zdaj zelo pazljivo not vnesti, ne? Recimo svetovanje, recimo arhitekturno svetovanje, kaj ste vi arhitekt, kaj bi bili, ali pa inženirsko svetovanje, ne? Recimo nekdo, ki načrtuje tak projekt, ne, v bistvu hkrati sproti služi denar še z nekim svetovanjem, ne. Ne kot core biznis, ampak kot nek postranska dejavnost za to, da lahko preživi, a ne, ker drugače sploh ne moreš živeti, ne, če imaš neko zalogo denarja odprej. In bi rekli, ok, 60 evrov je na uro,
pa v bistvu vsak mesec bom imel recimo 30 svetovalnih ur, je to potem 1800 evrov, pa plačilni rok je 15 dni pri teh stvarih. Ne? 30. Jaz sem vzel 60 evrov na uro, 30 ur na mesec, v povprečju kar čez celotno obdobje, pa rok plačila 15 dni. Ni bruto. Ne, zakaj mislite, da je bruto? Kaj pomeni to? Prihodki podjetja so zmnožek prodajne cene in količine. Prodajna cena je v bistvu brez DDV, ne? Krat količina. In recimo 60 evrov imamo svetovalno uro, 30 svetovalnih ur naredimo, se pravi, dobimo na mesec 1800 evrov plus DDV. Ne? Ampak prihodki so brez DDV, potem pa imamo še dodatno izhodni DDV, ki je 360, ne? Kaj tam pet periodi, pa ne? Zato smo pisali sales price brez DDV. Prosim? Sales price brez DDV. Absolutno. Vse cene, vsi zneski, jih vnašamo, so brez DDV-ja. Mi smo vnesli 60, ne? Prej smo pa izbrali, da je 20% DDV in računalnik je sam zaračunal, da je 60 krat 30, pa potem krat ni cela 2 in je dobil v bistvu 360. Teh 360 tukaj davka, ne? Teh 360, ne? Vidite? Ok, se pravi, s tem in zdaj v bistvu vi vnesete not 5 produktov, 6 produktov, 7 produktov ali storitev pač tako kot imate in v bistvu se vam izračunajo projekcije prihodkov oziroma tega cash flow from business, ne, cash receipts. Ne. Ok, zdaj vam, to je ena stran, se pravi, ena stran so prihodki, ne, prosim. Zakaj pa niso tudi nižje zadeva? Prosim? Zakaj pa niso tudi nižje cash? Prihodki so, prihodki so 1800, ne? Prihodki so 1800, zato kot prihodki so fakturirana realizacija. Ko ti staviš fakturo, knjižiš prihodek, ne? Dodatno k temu je še 360 davka. Na dodano vrednost, se pravi, skupaj mi na fakturo napišemo 1800 plus 360 je 2160, ker smo pa dali 15-dnevni plačilni rok, bomo mi dobili pol tega ta mesec, pa pol tega naslednji mesec in je polovica od tega je 1080. Ne? Cash receipt je pa v bistvu dejanski prijemek denarja na naš račun. Prihodek je, koliko smo mi fakturirali, prijemek je pa, koliko smo dejansko dobili denarja na račun. Ne? In bilanca denarnih tokov njeno bistvo je to, da meri, koliko moramo mi dejansko plačati, pa koliko smo dejansko denarja prijeli. In tu večina podjetij pade ravno na denarnem toku, ne na uspehu. Ne? Recimo mi tukaj, če imamo, mi imamo približno 500 tisoč na leto prihodkov, ne? Koliko mislite, da imamo zdaj terjatev? Odprtih, da nam dolgujejo. Pretežno država, no? Skoliko? Zdaj smo vi delali bilanco za banko. 274 tisoč evrov imamo terjatev. Ne? In 274 tisoč evrov moramo nekje zdaj založiti, ne? Smo mogli založiti nekje, da v bistvu živimo, ne? Ne? To je v bistvu podjetništvo, ne? Ko ti v bistvu v bilanci uspeha imaš dobiček, imaš nek pozitivni rezultat, dejansko ti pa ljudje ne plačajo, ne? Ali pa podjetja in v bistvu, če ti želiš preživeti, ne, moraš imeti nekaj bančnih kreditov, neke stare zaloge iz kapitala in tako naprej, ne?
Čist preprosta. Mislim, preprosta ni preprosta, no. Bi me vredno kak si vlas manj, če bi bilo bolj preprosto. Ok, zdaj pa gremo na... Zdaj, če niz prihodki več vprašanj, ampak pogledajte, tu enostavno ne morete drugače, kot da se poglobite v to. Ne? To ni zdaj za dve minuti delo. Ne? In mi smo vedno potem tu na voljo, na tovarni podjemo vedno, da lahko prijete po nasvet, brezplačen nasvet, da se lahko pogovorimo in vam pomagamo v bistvu pri nekih dilemah. Ker hudiče vedno v detaljih. Ne? Zdaj, zdaj nadaljujemo, ne? Production. Če proizvajamo nek produkt, ne? In ga lahko naredimo na zalogo, je, v bistvu imamo zdaj različne koncepte. Ne? V avtomobilski industriji se je zdaj uveljavil koncept just in time, se pravi, zaloge ni. Ne? Ker ti v bistvu sprejmeš naročilo, to, kako sprejmeš naročilo, narediš in odpelješ. Ne? Nimaš nekega skladišča. Ne? Zdaj, v našem primeru, tudi mislim, da ne bo, mislim, v našem primeru zagotovo ne bomo imeli skladišča, ne, gotovih izdelkov, ker ga bomo delali za znanega naročnika, ne, tako da pri nas bomo zdaj kar pustili to varnostno zalogo nič, ne, če bi pa mi bili recimo, kdo ima recimo zalogo, recimo Big Bang, če hoče Big Bang prodajati neke produkte, mora biti jih na zalogi, ne, ali pa če hoče Elan prodati smuči, jih mora za celo sezono narediti, ne, in, ta, in, in tam je v bistvu recimo, da jih naredi toliko, da jih v bistvu potem, recimo to je v dneh, ne, se pravi varnostna zaloga v dneh, da rečeš, ok, za koliko dni proizvodne bom jaz imel varnostno zalogo. Recimo, če elektrike zmanjka, če pride poplave, karkoli, ne, karkoli se zgodi, remont, karkoli, ne, za koliko dni proizvodne bom jaz imel zalogo. Ne. In lahko rečeš, da boš imel za en dan, za 180 dni, za 15 dni, odvisno pač, koliko želiš, koliko se ti zdi nevarno, ne, da bi ti za sprotno proizvodno ne mogel zadovoljevati potreb uporabnikov. Ne. V našem primeru moramo pustiti nič, ker mostov ne bomo delali na zalogo. Medtem ko storitve pa itak ne moramo delati na zalogo, zato to sploh nas tukaj nič ne vpraša. Ne. Ok. Potem, Naslednja postavka so direktni variabilni stroški. Zdaj ste vi ste že slišali, kaj so variabilni stroški. Ok. Pogledajte, če grem jaz zdaj danes, iz danes jutri prespati v hotel Habakuk, ne? Me stane pri nočite okolik. Recimo, da me stane 100 evrov, ne? Koliko bom jaz hotelo povzročil direktnih variabilnih stroškov za to, ker bom tam prespal? Koliko, katere stroške bom imel hotel z mano, a pa zaradi mene, zato ker bom jaz iz danes na jutri prespal hotelu Habakuk, koliko je teh stroškov? Voda, ja, ampak voda je koliko, za koliko bom jaz vode porabil? Ker jaz mislim, da en kubični meter vode stane moče ne, koliko, ne vem točno, ne? Ampak en kubični meter bi jaz mogel biti, Cel dan potušal, mogo bi se vedno 5 ur tošira, da bi en kubik natočil, ne. Se pravi, vode bom porabil za 1 euro, recimo, ali pa manj. Elektrike bom porabil tudi za 1 euro, ali pa manj, ker razne fena pa... Televizija, ja, fen pa televizor, to je v bistvu malo, ne. Ja. Recimo, to sta, recimo, da sta do 2 eura. Polje hrana, ne. Recimo, zajtrk, ne, se pravi... Potem še čistilke. Žemljica pašteta, ok, čistilka je pa že vprašanje. Čistilko, okay. Ja, ne, čistilka je že vprašanje, ne. Če je ona tam zaposlena, če ona tam zaposlena za fiksen delovni čas, pa da ona itak mora v tistem času tisto pospraviti, ne, potem je njena plača že na fiksnem plačilu. Mislim, to je predpostavka, da vsak dan čisti z sobo. Ja, res je ta predpostavka, ampak ona je... Ne gre, ko ne, vprašanje je zdaj, no, vprašanje je, jaz mislim, da imajo oni čistilko zaposleno, ali treba čistiti, ali ni treba čistiti. In da če ni treba čistiti, pa mogoče kaj drugega dela, oziroma čisti mogoče neke splošne prostore, oziroma se tako delo razporeja, mogoče perilo, recimo, lika, ne, pač nekaj dela, ne.
Ampak zato, ker bom jaz tam prespal, zagotovo ne bi oni rabili čistilke za posliti. Ja. Verjetno bi pa mogli perilo, brisače pa postelino dati v čistilni servis prat. Ne? To bo pa sigurno spet ene 2-3 evre pranje perila, ki sem ga jaz v bistvu, zato ker če jaz ne pridem v hotel, oni ne rabijo rjuhe menjati, ne? Pa brisač. Če pa pridem v hotel, pa rabijo. Ne? Se pravi, recimo, da je to ene 3 evre, smo že pri 5 evrih. Ne? Pa boste rekli žemljice, pa šteta, pa kava, ne? Odvisno zdaj pač koliko mi, koliko lahko jem, ne? Je recimo, da je tisto še ene 3 evre, 8 evrov, še kaj? Da, avto parkirajo. Če gre za 100 evrov, bi spati prav verjetno, imaš malo mišljeno. Ja, no recimo, da avto parkirajo, komu morajo kaj plačati za to? Ja. Komu? Receptor, ne, receptor, boja, ne? Ja, receptor je, a receptor je, če mene ni, ga ni. Ali jaz pridem danes hotela, ne prejem receptor, je tam in ima plačo, ne? Zdaj, če jaz pridem, bo pač imel tisto delo z mano, ali bo mogel avto parkirati, če me ni, pa pa še ne bo parkiral, ampak še vedno bo plačo dobil. Se pravi, koncept direktnih, oziroma koncept variabilnih stroškov je koncepta, ne, ali nek strošek nastane zaradi nekega produkta, zaradi neke storitve, ali ne nastane. In če receptor že itak tam, pa že itak dobi plačo, njegova plača ni odvisna od tega, ali zdaj tja pridem, ne, je njegov strošek fiksen strošek, ne, iz vidika podjetja. Hotel mora biti zavarovan, ne glede na to, jaz tja pridem, ne, fiksen strošek. Hotel mora biti ogrevan, ne glede na to, jaz tja pridem, ne, fiksen strošek. Se pravi, večina stroškov v hotelu je že itak nastane, ne glede na to, ali gosti pride ali ne. In v hotelu je večina stroškov fiksnih stroškov. In potem takem, ne, jaz v bistvu bom porabo za 8 evrov, bom jim povzročil dodatnih stroškov, ne, 100 evrov bojo pa oni meni stavili fakturo. To je pa lep zaslužek, ne? 92 evrov, ne? Ampak oni rabijo ta denar, da pokrijajo vse ostale stroške, ne? In zato je pa problem, koliko je hotel zasedeno, ne? Hoteli se borijo za čim višjo zasedenost. Ampak, če pa ste bili da moče na booking.com, a ste opazili tam, da se določen hotel, določene sobe da zelo poceni dobiti? Oni še vedno naredijo izgube s tisto sobo, če jo prodajo. Nekje drug, kje pa je problem? Zato oni, v bistvu, oni bi vse sobe lahko dali po nižji ceni, če bi bili 100% zasedeni. A kje je problem? Problem je, da je 100% zasedeno zelo težko doseči. Po drugi strani pa nastane problem vrednosti. Ne? Mi smo recimo za konferenco Podim, ne? Smo se pogovarjali z Habakukom, pa so rekli, ja, mi vam dali super cene za sobe, za vaše goste. Ne? In jaz rečem, ok, dobro, pošljete nam cenik, ona pošlje cenik. Ne? Moja žena, ki je skozi po booking.com išče, ne? Ona najde na booking.com ista soba, ne? Še 10 evrov bolj po ceni kot za nas, ki smo preferred partner. Ne? In pol smo mi tja kličemo, pa rečemo, da bi mi tudi imeli 10% niže sobe. Ne? Pa oni reče, ja, pa ni možno. V redu, ni možno, smo pač pred booking.com. Ampak potem smo to rekli, potem se je takoj dalo. No? Pač, mislim, stvar je pač takšna, no, da pač je ta diferencijacija prodajnih cen lahko veliko krat pripelje tudi marsikoga v neugodnem položaju. Ne? Ker dejansko ti bi lahko dal nižjo ceno za tisti specialni case, ne? Ampak te je strah, da se bi virus razširil, da bi vsi potem hteli imeti to nizko ceno. To pa je potem pa je to problem. Ne? Tako da tukaj mi zdaj dejansko opazujemo samo direktne variabilne stroške, ki so nastali zaradi produkta. Ker drugače je bilo tudi nam težko, mislim, jaz sem se tudi zelo dost strokovno s tem ukvarjal, kako res spoh urodje naredimo, da bi bilo univerzalno uporabno, ne? In se mi je zdaj potem ta koncept nekak najboljši. Ne? In zdaj, če mi gledamo most, ne? Most pa ni hotel. Most je pa v bistvu relativno zelo dost materialnega vložka. Ne? Hotel je materialni vložek kot fiksni vložek na začetku. Ne? V bistvu, vsak gost, ki prihaja, pa ne povzroči toliko dodatnega. Koliko teže ali mosta, teže na hotela. To podobno, ne? Ja, pri oglaševanju je... pri oglaševanju bo isto, ne? Ja. Ampak zdaj tu, ok, oglaševanju smo zdaj spustili, ne?
Tudi pri svetu Anjo je podobno, ne? Ti si v bistvu, pri svetu Anjo je tako, ne? Ti v bistvu plačaš, če imaš ti zunanjega svetovalca zaposlenega, ne? Plača je fiksen strošek, medtem ko direktni variabilni stroški samega svetovanja so pa v bistvu skoraj nič. Skoraj nič. Ne? Mogoče potni stroški za avto, če greš na dislocirano enoto, mogoče malo papirja, malo kakšna kulica. Ampak ni, mislim, ni nekih velikih stroškov. Ne? Ok, zdaj si pogledamo mi za urbani most, pa damo tukaj ad. In nas vpraša, kaj je zdaj v bistvu za ta urbani most, kateri materialni stroški oziroma stroški storitev nastanejo. Pa rečemo, enostavno, izdelavni material. Zdaj tu ne bomo komplicirali, ne, da bomo zdaj v bistvu celotno recepturo za most naredili. Ne. Tu bi lahko recimo zdaj rekli les, pa potrošni material. Tu bi lahko zelo razbili. Ne. Ampak rečemo recimo za en tak most, ki stane 100 000 evrov, koliko materiala rabimo? Recimo, da ga rabimo za 40 000 evrov. Ali pa 30 000. Se pravi, consumption per unit je ena enota, ne? In za to eno enoto rabimo za, recimo, 35 000 evrov materiala. Ne? Potem, naslednja je pay period. Kako moramo mi zdaj svojim dobaviteljem plačati? Kako hitro moramo zdaj plačati ta les ali pa jeklo? Ne? Rečemo, da recimo želi od nas 15-dnevni rok plačila. Ne? Zdaj vsi se zavedamo, da ko mi plačujemo, si želimo, da nam bi vsi dobavitelji dali enoletni rok plačila. Ko mi kasiramo, si želimo, da bi nam plačali takoj ali pa celo avans. Ne? Tako da, tendenca je jasna, ampak drugo je pa, kaj smo zmožni. Ne? Ker vsi dobavitelji nas silijo na avans, pa mi, ko mi prodajamo, nas si silijo, da nam bi plačali čim dlje. Ne? Ampak to je pa v bistvu proces pogajanj. In poslovni svet ali pa biznis je neprestano pogajanje in interakcija. Ne? In zdaj mi moramo ugotoviti, kako v tem svetu, kakšne so realne možnosti, kakšna je moč dobaviteljev, kakšna je moč kupcev. Potem imamo varnostno zalogo, za koliko dni proizvodnje mi želimo imeti nekega materiala, nekega lesa na zalogi. Koliko bi smo dali za 15, recimo, ne? Rečemo, da želimo imeti za 5 dni materiala na zalogi, ne? Različnih vijakov, karkoli pa če, ne? In v bistvu, da lahko vsak dan praktično gremo k dobavitelju, ne? Se pravi, days between purchase, ne? Vsak dan v bistvu lahko nabavimo novo robo, če jo hočemo. Ne? Zdaj, seveda, ne? Če so to neka specialna jekla, če so to neke specialne zlitine ali karkoli, ne? Je lahko dobava tudi 3 mesece. Tako da, to boste vi kot podjetnik mogli ugotoviti, a ne? Kak material imate in ali ga lahko greste v Obi kupiti ali pa v Merkur, ne? Ali morate v bistvu čakati, da vam železar naravne ali pa ne vem, ali pa Talum ali pa ne vem kdo dobavi, ne? Ok. In tu lahko damo že tudi storitev postavitve, ne, ali pa karkoli, ali material, ali storitve, ne, skratka, rečemo, pustimo, da ni več nič drugega. Pri samem svetovanju pa rečemo, poenostavimo zdaj, da ni nekih direktnih variabilnih stroškov, ker so res zanimarljivi, ne. Ampak tule noter bi mi lahko dodali po vsakemu produktu 5-10 skupin direktnih variabilnih stroškov, kjer pa spet svetujem, da jih grupirate, a ne, ne, da zdaj v bistvu recimo, če bi imeli pico, ne, pa bi dali gobice toliko, testo toliko, jajca toliko, šunka toliko, ne, dajte v bistvu kar enostavno sestavine za pico, ena postavka, prej si pa seveda razbite, ne, koliko te sestavine stanejo, ne, na recimo na pico gre 15 gramov sira, 20 ali pa 15 ali pa 10 gramov ali pa 8 gramov šunke in tak naprej, si prikalkuliramo, zračunamo, koliko te sestavine stanejo, in tudi tu noto urodijo enostavno vnesemo, ne? Ok. Naprej gremo na VAT, pravi na davek na dodano vrednost. Tukaj nič ne počnemo, ampak enostavno računalnik samo kaže, program kaže,
vstopni pa izstopni DDV in pa po računu. Ne? Samo nam kaže v bistvu odnos do davčne uprave in pogledajte, tukaj moramo zraven plačati. Tu odimo nazaj, davek. Spet zraven plačati. Skratka, če je minus, pomeni, da dobimo nazaj, če je plus, pomeni, da moramo plačati. Ne? In to nič ne počnemo. Ok, gremo naprej. Storitve, service. Vsako podjetje rabi določene storitve. Ne? Recimo, mi kot tovarno podjetje rabimo mobitel, storitev prenosne telefonije, storitev fiksne telefonije, rabimo poštne storitve, rabimo ogrevanje, rabimo čiščenje prostorov, rabimo računovodski servis, ki imamo zunanjega. Rabimo naročnino na časopis Finance, rabimo naročnino za podatkovno bazo GZ.si za, v bistvu za podjetja, rabimo varnost Maribor, da varuje te prostore, rabimo zavarovanje pred zavarovalnico Triglav, rabimo odvetnika nismo še nikoli rabili. Ja, mogo, da ga nemo nikoli, no. Ja, to je ena stvar, ki je nočeš rabiti. Ne? Jaz sem tip človeka, ki vedno iščem poti na miren način, oziroma se raje izognem kakršnokoli sporo, ker so neproduktivni. Ne? Prosim? Pravim bolj učinkovito. Ja, neproduktivno. Jaz v bistvu sem imel ene dvakrat, bi mogoče lahko kaj tožil, ampak sem se omaknil, ker v bistvu je, mislim pa, da sem zmagal, no? Ker sem, ne? Tako da ni. Zdaj, če bi jaz imel nek patent, pa nekdo toži, krši moj patent, pa mi povzroči za 2 milijona evrov škode, je logično, da ga bi tožil, ko bo dalo. Ne? Ampak, mislim, to je, ne, ampak poskušati v življenju vedno iskati načine, da se izogibaš kakršnim koli tožbam, da tebe lahko nekdo toži ali pa da ti rabiš nekoga tožiti. Ne? Ker se da res, vse se da rešiti tudi na, ali pa večino stvari se da rešiti na drug način. No? Tako da, ampak tu je potrebno imeti enostavno dovolj, mogli spet ponovno. Se pregreje. Da se malo pregreje. Ja, lamp cover. Lamp cover. Ok. Vse imate vi, vi imate zdaj v bistvu, vi imate svoje monitore, on delajo, ne? Skratka, storitev, ne? Bi zdaj, recimo, ne smo noter, recimo, ne, tri storitve, ne? Ampak tu, podjetniki veliko krat pozabijo, kaj vse rabijo, ne? Tu je vse statika, ne? Poglejte, tukaj, ja, zdaj, če imate zunanjega statika, ali imate zaposlenega? Zunanjega. Ok. Cimo, ne? Ja, s tem, da storitev statika, če je vezana na konkretni projekt, bi jaz se naj še dal prej pri direktnih variabilnih stroških, da vi za vsak most rabite posebej statiko. Tako da bi raje dal statika, bi raje dal mi direktne variabilne stroške, ker je točno, njegova storitev je točno vezana na tisti konkretni projekt. Ne? Tu bi dal pa recimo računovodski servis, napišemo recimo računovodski servis, pa izberemo cena. Zdaj cena za eno tako podjetje, ko ga imate vi, koliko ste imeli zaposlenih? Koliko boste imeli po dva? Kaj? Za celo firmo ali samo za ti most delajo? No, veš, za most ti rabiš, ne vem, ne, 20 na terenu, pa šefa, pa ne vem, ne, 50 ljudi za začetek. Ja, no jaz mislim, da boste vi bolj inženjeri in firma, ki boste mogoče vse skupaj organizirali, ne? Recimo, da imate 4-5 zaposlenih, ne? Pa lahko potem v bistvu vse ostale najamete, ker v bistvu ljudi, firm, ki so sposobne pomagati zgraditi, je dost, ne? No mislim, zakaj sem vprašal? Zato, ker računovodski servis ima točke, ne? In v bistvu, zdaj, jaz recimo pri poslovnem črtu ne bi zdaj doktoriral na temu, koliko stane računovodski servis, ker je najboljše, da vi reči, aha, približno taka bo firma, 500 tisoč ali milijon bo imela prihodkov, pa pokličete kakšnega kolega, ki ima firmo, reči, koliko ti približno plačuješ, ne? Mi recimo plačujemo tule 700 evrov, 800 evrov na mesec, ne?
kar je še vedno približno ena tretjina tega, kot če bi zaposlili svojo računovodkinjo, pa je kupili nek program, pa vse tiste stroške, ki so še na to povezani. Ne? Se pravi, da nekako, ne vem, gledamo noter 700 evrov, ampak to, to ne more človek na suho ugotoviti, razumete, ne? To more v bistvu nekoga vprašati, pa v bistvu poskušati v realnem svetu ugotoviti, ne? Ampak spet se pa ne splača doktorsko dizertacijo iz tega naredita, ne? Ker, ne? Se pravi, recimo, dajmo not, cost of service je 700, incoming VAT je 20, zdaj, perioda uporabe je od 1 do 60, ne? Mi rabimo računovodski servič skos, ne? Več čas. Pustimo torej od 1 do 60, perioda je pa 1, ker pomeni vsak mesec. Če rabimo perioda 2, bi nam naredili vsak drug mesec, ne? In pa plačilni rok je recimo 15 dni. To pa odvisno zdaj od računovodskega servisa, ne? Tako? In se nam v bistvu piše ti stroški. Zdaj pa dodajte še recimo mobitel, pa dajte recimo 150 evrov na mesec. Mobilna telefonija, pa dajte 150 evrov na mesec. To je isti dajte. Ja. Pa 15 dni, ali več? Prosim? Isti dan 15 dni roka. No, to da recimo bi mogli delo 8 dni, ne? Čeprav nisem zdaj... To je treba, to je potrebno vse pogledati na fakture, ne? Ampak stvar je taka, ne? Pri, recimo, da imamo mi milijonski biznis, ne? Je potrebno pri stvarih, ki so 100 tisoč evrov, 50 tisoč evrov, 30 tisoč evrov, je treba biti zelo, zelo pazljiv glede dolgo plačila. Pri stvarih, ki stanejo 100 evrov, pri milijonskem biznisu, ne? Se lahko tudi zmotimo za 10 dni rok plačila, ne? Ni to tako kritično, ne? Tako da, ne vem za to, bi mogli pogledati na položnico, no. Ja, mislim, da so firme malo daljši rok, kot recimo za fizično osebo. Ja, ampak a mi verjamete, da ko, jaz, ko mi tu dobimo račune za mobitel pa to, da jaz jih kar plačam tako, jaz spoh ne gledam, da je rok plačila. Takoj, ko prije račun, ga vzamem, ga plačam, pa se spoh ne ukvarjam s tem. Ker v bistvu imam tako metodo, jaz, v bistvu sicer to ni v okolju prijazno, ampak sodelavka mi vse račune skopira, mi jih dal predalček, jaz jih vzamem, jih doma plačam, pa jih strgam. Dokler jih ne strgam, jih še nisem plačal, no. Tako da vsaki račun, ko ga plačam, ga strgam, pa ga v stran vržem, ne. Sicer to ni prijazno do okolja, ampak to je tak trotli zihar sistem, da ne bi slučajno pozabil, kakšen račun plačal, ne. Ja, pa ne trajno. To kot fizična oseba, ja, ne, ker ti imaš v bistvu 5 računov v družini, elektrika, od 8 ti, mislim, pač kar manj igra to, ne. In tistih 5 računov ti daš na trajnik in to je skozi teč. Ne? Pri firmi pa imaš 4 račune, ki so nepredvidljivi. Ja. Ne? Tako da, pa sploh ne vem, če pri firma gre trajnik narediti. Mogoče tudi gre, no, ne vem. Sploh nisem nikoli razmišljal o tem. Ker, veste, kaj je stvar, ne? Doma te nič ne more presenetiti, ne? Oziroma, drugače bom rekel, ne? Če si ti doma pa plačuješ elektriko, ne? Ti ne moreš, te elektrike ti ne moreš odklopiti, da bi je ne plačeval, ne? Tudi ne moraš se iti pogajati, da bi ti znižali račun. Tudi nimaš opcije, da je ne bi plačal, ne? Mislim, jaz je nimam, ne? Mislim, meni se zdi, da je nimam, ne? Ker hoče imeti vedno vse račune poravnane, ne? In doma se jaz res imam vse na trajnik, ne? In tudi v bistvu samo tako res občasno čekiram račune. Občasno pogledam, ker so v bistvu res je neka stabilnost, ne? Razna elektrika se draži, ampak ostalo, ne? Mislim, ostalo bolj ali manj telemah, vse, v bistvu vse nekako. To bo zdaj razlika, ful. Zakaj? Ne boš vedel. Zakaj? Novi član. Jaz sem mogel verjeti elektrik, ne še enkrat bolj. A je za elektriko? Ful se poznal. No, bom vidje, no, ampak kaj hočem povedati? To, da doma se ti ne moreš izogniti, nimaš kaj taktizirati, ne? V firmi pa v bistvu, ti v bistvu vse račune moraš spremljati njihovo višino, ne? Lahko se zgodi, recimo, jaz nikoli nikdar ne bi pomislil, da bo mene nigrat nasral pri računu, ne? A veste, kaj hočem povedati? Mislim, v biznisu se pa dogaja, da nekdo se zmoti, pa te da neki večji račun in ti v bistvu moreš paziti, da ne, v bistvu je pravilno obračunal. Me razumete, kaj hočem povedati? In jaz hočem, da grejo vsi računi skozi moje roke, da jih v bistvu, nismo taka velika firma, da jih ne bi mogel sam pretipkati in to je moja edina kontrola, da imam nekako zavesti,
približno katere račune imamo in kako jih plačujemo. Zdaj, v večjih firmah direktori želijo parafirati račune. Pač direkt, grejo vsi računi, grejo skozi direktorje roke in pa jih pač parafira. Ne? In potem sama plačila izvedejo sodelavci. Ne? Mi smo pač malo podjetje in tistih, ne vem, 10 računov na mesec pa meni ja lahko plačam, ne? Ali pa 20. Ne? Tako da to ni taka obremenita. Ok. In zdaj, torej, vse te račune, mislim, vse te zneske morate dodatno. Ne pozabite, recimo, stavbno zemljišče. Mi tukaj plačujemo v Mariborski občini stavbno zemljišče za 500 kvadratov 340 evrov na mesec. Za te prostore tu. Meni se sanjalo ni, da to obstaja, ta strošek. Sploh nisem razmišljal o tem konceptu. Ne? Veliko še mi kolega razlagali za trgovino, ne vem, 100 kvadratov plača 70 evrov na mesec v centru. Mislim, pač tukaj ko. Ja, pogledajte, no, v bistvu vzameš take prostore v najem, ne? Recimo, ali pa jih dobiš od univerze, da izvajaš dejavnost, ne? Pa pozabiš, da obstaja 3500 evrov stroškov za stavbno zemljišče na leto, ne? Zdaj, če gre vse super, ne? Da država to podpira, potem je to lahko mači kašelo, ne? Če pa vzamemo 3500 evrov za življenje, pa ne veš, da ni nič, ne? Razumete? Če jih nimaš, jih nimaš. A ne? 3500 evrov, če jaz gledam iz mojega privatnega življenja, 3500 evrov ni nekaj, kar bi jaz v bistvu rekel, ne? Če gledam iz vidika tvojnega podjetja, v dobrih časih je ne? Ampak tudi 3500 evrov že ni, mislim, vseeno mi ni bilo, ko sem ugotovil, da je to nek strošek. Jaz nisem vedel, da ta strošek obstaja, ne? To je bolj problema, ne? Da ti se sploh ne zavedaš, da je ta koncepta, ne? Da pač občina pobira ta denar, ne? Me razumete, kaj hočem povedati? In ker bolj je problem to, da ti vnaprej nekaj ne veš, da ti pozabiš, ne? Zato pa tudi podjetniki polovico stroškov pozabijo načrtovati, ker sploh ne vejo, da obstajajo. Ne? Ne zato, ker bi oni želeli napačno načrtovati po defaultu, ampak enostavno, ker sploh ne vedo, da taka stvar sploh obstaja. Ne? Ok, ste dodali not tudi, smo rekli, kaj smo dodali? Mobitel. Kako tu, mislim, tukaj sve ne posebam, tem CDV na knobu zračunam, sem sploh tu vsi, kaj je že servisi, vaš tukaj se na brez CDV da dostaviš. Ne, pri vseh servisih moraš apsolutno brez DDV ustavljati. Vse cifre se ustavljajo brez DDV. Ne, vi izberete potem kako je DDV in računalnik sam preračuna DDV. Mislim, tu bolj vidim, da pa strošek nas je v njem 840, recimo je 770. Ne, kje mislite 840? Ne, expenditure, ok. To je zdaj v bistvu, kako se stvar prevaja. Ne. V slovenskem jeziku bi rekli, stroški so costs, ne, expenditure so pa izdatki. Ja. To je v bistvu izdatek, ko meni koliko moram plačati. Ampak jaz sem pa vam prej opisoval, da pri računih, ki jih moramo plačati, ne, mi lahko tem od davčne dobimo nazaj DDV. Tako da dejanski strošek je samo neto račun. Tisto razliko DDV pa mi dobimo nazaj od davčne uprave v tem. Ok, in tule zagotovo morate vpisati no, 10-15 postavk, ne? Odvisno zdaj od biznisa. Ne? Ampak vi imate tak biznis, da boste imeli verjetno kar dosti zunanjih, mogoče kakšne meritve. Ampak vi morate predvsem oceniti, ne? Koliko je tistih, ki so vezane na konkretni projekt, ali pa ki so takšne splošne narave. Recimo članstvo v neki inženjerski zbornici, ne? Nima veze s konkretnimi projekti, članarina. Ne? Pa je treba plačevati. Mogoče članarina v gospodarski zbornici pa obrtni. Ne? Spet nima dobene veze z prihodki, ne? Neposredno. Potem, recimo, kaj še? Mogoče nekaj izobraževanja, so tudi storitev, izobraževanja za sodelavce, varnost pri delu. Ne? Skratka, ogromno je storitev, ki jih podjetje potrebuje, ampak je res case by case. Ne? Vsako podjetje ima nek drug nabor storitev. Ne? Potem, če gremo naprej, ne, imamo v bistvu promocija, ne?
Promocija so ravno tako storitve, ampak smo jih mi ločili od storitev, zato ker so tudi v poslovnem načrtu je medijski plan ponavadi ločen. In zdaj pri promociji govorimo oglaševanje večeru, oglaševanje na Google, zakup jumbo plakatov, zakup radijskih oglasov, zakup TV oglasov, obisk sejma. Ne? In zdaj mora vsak podjetnik oceniti, ne, kje se bo oglaševal, kje se bo promoviral. Ne? A zdaj večina podjetnikov na začetku se poslužuje bolj gverilskega marketinga, se pravi, da v bistvu poskuša z PR aktivnostmi, se pravi odnosi z mediji, ne, na nek način reševati to svojo prepoznavnost, ker v bistvu oglaševanje v medijih je zelo, zelo drago. Ne? Tako da recimo rečemo tukaj, kaj bi mi tu vzeli večer, ne? Pa rečemo, da je, da kupimo vsak mesec eno glas za 1000 evrov, vsak drug mesec eno glas za 1000 evrov, perioda damo 2, poplačati ga moramo v 8 dneh. Ne? Imamo zdaj vsak drug mesec 1000 evrov za oglas. Zdaj vprašanje je, če je večer smiselno, ne, oglaševati za ta biznis. Ne? V tem biznisu je mogoče oglaševanje v časopisih bolj za imidž, vse se pa zgodi v osebni prodaji na občini, ne, pri teh odločevalcih. Ne. In zdaj treba videti, kdo odloča, ali odloča cestna direkcija, direkcija za ceste, ali odloča mestna občina Maribor, oziroma občina, ne. Vsega, jaz se na ta biznis ne spoznam, tako da vam ne morem svetovati, ne, kam pravzaprav iti, se meniti, ne. Kdo je investitor, kdo je plačnik, pa kateri vse deležniki so vključeni v to. Ne? In to je zdaj spet potrebno vse različne promocijske aktivnosti vnesti. Ne? Pač ponovadi pri start-up podjetjih ni prav dosta. Ne? Kaj smo dali tu pri periodu? Prosim? Period, jaz sem dal 2, recimo da vsak drug mesec. Lahko tudi spreminjamo, pogledaj, jaz lahko grem zdaj vzamem 3, pa se v bistvu to popravi na 3. Ne? Tako da vedno lahko daš edit, pa v bistvu popraviš. Ne? To je tisto, ko sem govoril what if. Ne? Ne, se pravi, vedno lahko popraviš. Potem gremo na naslednjo. To so long-term assets and tools, se pravi sredstva, ne? Delovna sredstva. Očitno se je zelo zagrel, pa ima probleme zdaj. Ne? Se pravi, če kliknete na sredstva, ne, imamo dolgoročna sredstva, ki se amortizirajo, to so sredstva, ki imajo večjo vrednost od 500 evrov, pa ki jih tudi uporabljamo več kot eno leto. Potem pa imamo še drugo skupino, ki se imenuje tools, ali pa mogoče pri nas v slovenščini drobni inventar. To so pa zadeve, ki stanejo manj kot 500 evrov, oziroma imajo lahko uporabe manj kot eno leto. Ne? In zdaj recimo, če vzamemo, recimo rečemo, da rabimo recimo stružnica, ne? Čist brez veze, ker vi rabite verjetno neko proizvodno halo ali pa neke poslovne prostore. Odvisno zdaj, ali boste sami kaj delali, ali boste v bistvu zunanje najemali, ne? Za obdelavo. Rečemo, vzemo stružnica, ne, kot nek stroj, veste, kaj je stružnica. Ja. Ne? Pa dajmo recimo količina 1 in zdaj imamo na možno 3 možnosti, ali jo kupimo, ali jo si sposodimo, ali pa jo vložimo in kind v podjetje. In kind pomeni, da smo neko fizično oseba lastniki, ne? Pa jo vložimo v podjetje, to je bilo tista parcela, ko sem zadnjič imel pri Ocean Orchids, ne? To so oni v bistvu kot stvarni vložek vložili v podjetje, ne? A zdaj stružnico verjetno, najverjetno je, da jo bomo kupili. Ne? To je tak tip, to je tak tip stvari, ki se ne renta ponavadi, ne? Ker je taka specifična. Ne? Rentanje, recimo lahko pri lizinški hiši se, lizing je v bistvu rentanje. Recimo rentali bi lahko tovornjake, avte, poslovne prostore lahko najamemo. Ne? Kaj še lahko najamemo? V bistvu, določena sredstva je zelo običajno, da jih lahko najamemo. Ne? Določena sredstva pa niso ravno na trgu, na tem najemnem trgu, ne? Jih ni možno v bistvu dobiti. Zdaj,
Recimo v Ameriki je ta najemni trg bistveno bolj razvit kot v Evropi, ne? Ampak se tudi v Evropi razvija, ne? Recimo leasing se vedno bolj razvija kot na vseh področjih. Ne? Čeprav zdaj so se določene leasingske hiše zelo upekle, ne? So imele jahte, so imele stanovanja, so imele marsikaj, ne? In v bistvu Hipo leasing je totalno uriti, Mariborski leasing je čisto uriti, mislim pač vsi so ful v težavah zaradi tega, ne? Ker so v bistvu zelo specifično premoženje kupovali, so ga dali v najem, ne? Ko kupci ali pa najemniki niso več mogli plačevati in jim to premoženje pa ta sredstva ostala in jih nimajo kam dati. Ne? In tudi večina nepravilnosti tu ali pa potencijalnih nepravilnosti, ki jih zdaj v bistvu kriminalisti preiskujejo, so se dogajale preko leasingških hiš, ne? Ko pa so bile z leasingom povezane. Tako da jaz upam, da bo leasing obstal, no? Ker je iz vidika podjetnika, ne? Je pa leasing super, ne? Zato ker, v bistvu zakaj? Zato ker, če ti kupiš stroj za milijon, moraš imeti takrat milijon. Če pa ti vsak mesec plačuješ 10.000 evrov najemnine, ne? Pa si ti v bistvu dejansko iz vidika denarnega toka bistveno olajšaš delo, ne? Bistveno si olajšaš denarni tok, ne? Namesto da rabiš milijon na začetku, rabiš ti 10.000 vsak mesec, ne? In je to v bistvu, zdaj Američani pravijo, če ti rabiš en tovornjaka najemi, če rabiš dva tovornjaka ga najemi, dva. Ko rabiš tretjega, šele prvega kupi. Ne? Zato, ker če ti kupiš stvari, ne? So to fiksni strošek in te v bistvu vežejo. Ne? Če imaš ti avto najet, pa ga ne rabiš več, kaj narediš? Prekineš najemnino. Sicer je najem relativno gledano malo dražji od nakupa, ampak si pa fleksibiln. Če ti ne rabiš, če ti ne rabiš nekega stroja, ga pač v bistvu pač nehaš plačevati najemnino in to je to, a ne. Zdaj, drugo se da je, če ni klasična najemnina, da daš nek visoki polog, ne. Vsemo pri leasingu veliko krat zahteva 40% ali 30% polog, a ne. Pa če ti tisti polog zgubiš, a ne, si v bistvu res veliko zgubil, ne. Ampak recimo, če pa ti najameš stanovanje ali pa najameš neko pisarno, ne, pa ko jo ne rabiš več, lahko relativno hitro jo zapustiš. Ne, odvisno sicer kakšen je ta odpovedni rok, ampak se da vredno zmeni tudi za 3-mesečni, 2-mesečni odpovedni rok. Ne. Kar pomeni, da ti res omogoča eno visoko fleksibilnost. Ne. Recimo, se odločaš, da boš imel trgovino. Ne. Najameš na enem koncu mesta, podviš, da ne gre, lahko odpoveš, pa se poskušaš preseliti. Če kupiš tisti lokal, je bistveno teže se potem prestaviti. Ne. Tako da vse te stvari, ne, ali boljše kupiti ali najeti, ima neke prednosti ali slabosti. Ne. Predvsem je nakup povezan z neko kapitalsko investicijo, se pravi, da si lastnik. Ponavadi so nižji stroški, ne, si pa mnogo manj fleksibiln. Ne. Tako da tu bi tudi lahko diskutirali ure in ure, ampak to je spet case by case potrebno oceniti. Ne. Ta podjetja si kdaj delajo, recimo, v bistvu izmenjavo variante, recimo, nešte, ne vem, pa se obračunavajo, ne, nekaj ima gradbeno podjetje, ima že svoje organizacije, vse, recimo, ne, pa potem on pač to stavi kot svoj strošek, ne, recimo, ti pa njemu pač, da kompenzira. Da ni v bistvu mestnega, recimo, nekoga, leasing hiše ali banke, ne? Ja, sigurno, gledaj, smo mi že tudi delali z gradbenimi podjetji, nekaj smo svetovali, ne? In oni so svoj park, vozni park, normalno posvojili drugim gradbenim podjetjem, ali za delavci, ali pa brez delavcev, ne? Se pravi, da so oni najeli celo storitev, tovornjak z šoferjem, ali pa samo tovornjak. Ne? To je čisto običajno, pač, če imaš ti višek sredstev, jih pač posojaš, ne? S tem, da pač, v bistvu imeti višek sredstev je, pogled, če je rast, ne? Potem je super imeti več sredstev, ker v bistvu dejansko jih lahko ti posojaš, pa lahko rasteš, pa služiš, ne. Pa tudi v bistvu nisi odvisno tega, ali ti bo nekdo zdaj to posodil, ali ti ne bo, ne. Ko pa pride kriza, kot je zdaj prišlo, je pa v bistvu tistim, ki so imeli vse na leasing, bistveno enostavne, kot pa tistim, ki so kupili. Tako da, ne vem, pogledaj, če imaš ti jahto na leasing, ne, ali imaš ti jahto na kredit, pa imaš ti na svojo hišo hipoteko, ne, kaj je boljše. Sigurno je boljše imeti jahto na leasing, pa če imaš več leasinga plečevati, pa ti jahto vzamejo, pa ne jo imajo. Si jahte ne radiš v osnovi, ne.
Če pa imaš ti hipoteko na hišo pa kredit za jahto, sicer si privarčeval pri nakupu mogoče 10-15%, ne? Boš suma samaro manj plačal, ampak fleksibilen pa nisi. Tako da leasing je zagotovo višji strošek. Jaz vam zdaj, ne bom zdaj šli v to, da vam razlagam vse detajle, ne? Ker je v bistvu zaradi davkov je malo, zaradi davkov je dražji, zaradi različnih aspektov je dražji, ne? Ampak nam omogoča veliko fleksibilnost. Ne? In ti si z leasingom kupiš fleksibilnost. Plus te, pa še jamstvo ni treba takšno dati. Recimo, če jaz zdaj recimo, da imam zdaj recimo svojo plačo že popolnoma izkoriščeno za kredit, ne? Pa ne morem avta kupiti na kredit, ker mi ga pač dobena banka več ne da kredita. Na leasing ga lahko vedno kupim. Ne? Ker ko greš kupiti avto na leasing, te oni ne vprašajo, koliko imaš ti plače, oziroma te ne vprašajo, koliko je tvoja plača že obremenjena. Ni to tak problem. Ne? Oziroma, tak, oni ne dajo avto na leasing nikomu, ki nima plače, ali pa ki je radikalno, bom rekel, ko se že vidi, da ne bo mogel plačevati. Ampak v bistvu ti moraš dati 20-30% pologa, ali pa 40%. In če nekaj tega pologa nima, je že to tako signal, da je nekaj narobe. Ne? Potem pa mora mesečno plačevati. Ne? Ok, se pravi, zdaj rečemo, da stane stružnica 100 tisoč. Potem pa nas vpraša, dali smo torej purchase, ne, nakup. Mesec nakupa, recimo dajmo drugi mesec. In potem pa imamo eno tak drop down, se odpravi meni, ne, kjer v bistvu moramo zbrati amortizacijsko stopnjo. Ne. Zdaj, sredstva je potrebno amortizirati. In zdaj oprema, kot je stružnica, mislim, da se 4 leta amortizira. 5 let, equipment, ne, je 20% amortizacija. Ne. To meni, v 5 letih bomo mi to stružnico amortizirali. Računalniki se v 2 letih amortizirajo, avtomobili v 5, goodwill, dobro ime, v 10, real estate, se pravi nepremičnine, pa v, koliko je 100 deljeno s 3, 33 let. Če je prav predpisan. Ja, to davčna uprava predpisuje v bistvu najvišje stopnje, zato ker podjetniki, ki imajo dosti cash-a, ki imajo dobro uspešno podjetje, bi želeli takoj amortizirati. Ne? Ker sistem, ko ti v bistvu amortiziraš, amortizacija je strošek in si ti znišuješ davčno osnovo za davek od dobička. Ko ti gre pa zelo slabo, bi pa želel v bistvu imeti nič stroškov, ne? Da bi izkazval dobiček. Ne? Ampak v dobrih časih davčno je za to, da ne bi ljudje plačevali manj davkov, ne? Je v bistvu predpisala, ali pa je predpisala maksimalne možne davčne amortizacijske stopnje. Ti lahko imaš nižjo, ne smeš imeti pa višje iz vidika davčnih bremen. Ne? Tako da tu zdaj zberimo 20. In tu vidite, pogledajte, inženirji to ne vejo. Ne? In zato je tudi orodja. Ne? Pa dajmo 8 dni rok plačila. Pa na desni strani imamo, ali je tangible ali intangible asset. Ne? Se pravi, ali je opredmeteno ali neopredmeteno sredstvo. Stružico lahko primemo, to je opredmeteno sredstvo. Damo OK. In pogledajte, računalnik sam izračuna nakupno ceno, izdatke, amortizacijo, se pravi depreciation, pa potem kumulativno amortizacijo, pa residual value, to je v bistvu ostanek vrednosti ali pa sedanjo vrednost, pa vhodni DDV. Ne? In to so vse inputi za bilanco uspeha, stanja in pa bilanco denarnih tokov. Ne? In vi vidite, ne rabite vedeti. Vi rabite vedeti, kaj kupite, kdaj kupite. Za amortizacijsko stopnjo vas vprašamo. Ne? Vse ostalo v računalnik sam v bistvu pravilno bilance postavi. To vzame v bistvu linearno ali kak, kjero vzame? Enakomerno časovno. Ja, ker tudi v praksi se edina uporablja. Ne, teoriji poznamo jih vse ostale, ampak v praksi je samo ena, jaz nisem še dobene druge video. Sam se na faksu moram poznati. Tako, ja. Ok. In zdaj tu not unesete, torej, zdaj, če bi mi tukaj izbrali, recimo, rent, ne,
pa odpade amortizacija. Recimo dajmo še, recimo, pisarno. Pisarna. Pa damo tukaj količina 1. Pa damo rent. Rent. Aha, to še je tax, to piše tax deductible, pa not tax deductible. Ti lahko, jaz sem prej govoril, da lahko ti davek na dodano vrednost dobijaš, pa da dobiš nazaj od davčne. Razen, če kupiš avto, ne dobiš davka nazaj, ali če kupiš jahto. Se pravi, če ti kupiš luksuzne dobrine, ti davka ne moreš dobiti nazaj. To je pa zato, da ne bi slučajno si šli avto pri firme kupovati, ne? Ker je to v bistvu luksuzna dobrina. Ti lahko za vse ostale stvari lahko dobiš davek na dodano vrednost nazaj. Obstaja pa par izjem, ki so povezane z luksuznimi dobrinami, kjer pa ne moreš dobiti davka nazaj. No, no, dobiš avto, že v bistvu brez davka ali nekaj, ali nižjim davkom, ko ga kupiš, če si firma. Ne. Isto cena. Razen, če vi smatrate, da je tudi Kangoo transportni avto, ne? Aha, se pravi, mora delo se pravi, se pravi, avti, Audi A4 pa Alfa 156, ne? Moraš plačati davek, ne? Če pa kupiš Kangoo tisti, ali pa, ali pa Vito, ali pa kaj so tisti kombi, ne? Si na Varata kupo Nissan, bi ga lahko dal mora. Prosim? Na Varata Nissan, recimo, ker je v našem primeru bi lahko bil za firmo. Kot avto od firme, ne na sebe, ampak še bi ga lahko tisti sebe porabo, kaj se ne kupo, ne? Ja, no pač skratka, avti, ki so namenjeni za tovorne namene, se lahko odbije. Osebni avti, normalni ne. Zdaj, kaj prvi kupujejo v bistvu avtomobile, podjetniki, mislim, jaz kolega, ne, da je ni kupo avto, ki bi imel za gradnje. Ja. Ne, normalno avto je pa ga kupo prek firme. V bistvu, zakaj? Zato, ker na firmo je manjši rizik, ali kredit lažje dobiš, ali kaj? Zakaj je kupo kupujejo v bistvu? Ne. Ali ker je denar od firme, ne, čisto preprosto je. Če sem jaz zaposlen v Krki, ne, ali pa v neki drugi firmi, ki ni moja, ne, je v mojem interesu absolutno, da mi firma kupi avto, mi plača gume, bencin in vse naprej in jaz plačam samo tisto boniteto, ne? Ne lastnik, recimo. Če sem pa lastnik firme, pa se ni ne splača, razen če bi utajeval, se pravi, da bi lagal, da ga ne uporabljam za osebne namene. No, recimo on ga uporablja za firmo in osebno namene. Ja, potem bi moral računati boniteto, ampak ko si vse skup zaračuna, je to lahko več, ali pa isto, kot pa če si bi ga sam kupil, ne, s tem, da ima lahko več in je spostavljen do nekih davčnih kontrol, to je prvo. Drugo, kar je v bistvu nek suma sumarov kot lastnik je na slabšem, ker je več mogel državi plačati, ne. Ker namreč, če imaš ti svoj avto, lahko v podjetju dobiš nazaj potne stroške. In spravo dobiš potni nalog, ne. Če ti firma da avto, ne, ni več potnega naloga. Tako da dejansko pri dragih avtih je boniteta zelo visoka, ker je od vrednosti odvisno, ne, in ni racionalno, no. Kaj zdaj on to uporablja, ne, kaj za snemanje, recimo, ne. On ga sicer uporablja prek firme, mislim, pa to je avto, ki ni kombi. Ja. Ne vem, se pravim, da je prvi sem jaz pripričan, da vsi ljudje ravnajo racionalno, da se ne znajo vse preračunati, ne. Zdaj, razlik ni tako dramatičnih, ne. Si pa privarčuješ recimo potnih nalog, se ne rabiš potem pisati, ne? Znamo, ali je verjetno, če firma kupi, ne? Ja. Bolj lahko recimo, da firma laže, dobi kredit mogoče, da ga ono sploh kupi kot pa ono osebo, ne? Ja, to je lahko zelo možen razlog, no. Aha. To je lahko zelo možen razlog. Pač, zdaj, če imamo strogo finančno, se ne splača. Zdaj pa, če pa še kakšni drugi vidiki, pa logično, da ja, ne. Torej, pisarna, jaz bom dal 1000, se pravi, damo rent, ne. Se pravi, najemnina, potem lahko odbijamo DDV, se pravi, tax deductible, damo net renting value je 1500 evrov. Zdaj, za depreciation rate nas ne vpraša, zato ker je pač ni, ne. Months of rent damo 1 do 60, krajimo skozi prostore, pa damo rok plačila 8 dni, ne. Tangible pa untangible pa se te vpraša, ker rentat ne moremo nekaj, oziroma spoh ni, to tangible pa intangible je v bistvu pomembno, ker v bilanci stanja imamo mi v bistvu predmetena pa ne predmetena sredstva. In zdaj, če v bistvu nismo lastniki, da nekaj rentamo, potem v bistvu spoh ni v bilanci stanja zavedeno.
Tako da zato zdaj to brezpredmetno na nas sprašuje. A gledajte, vi v bistvu, program vas itak vodi, tako da v bistvu, če vas nekaj ne sprašuje, potem že ne rabi, ne? Potem ne potrebuje tega. Če pa potrebuje, pa vas vpraša, ne? Tako da dejansko nismo želeli zdaj obremenjevati uporabnikov s tem. Ok, gremo naprej. Employees, zaposleni. Pa če date kar plus, vidite, da vas vpraša full time, part time, ne? In zdaj, če vi pri full time greste kar noter, recimo za direktorja vnes, ne? Pa damo direktor, ne? Napišemo direktor, ne? Kako vam je ne? Klemen. Direktor Klemen, ne? Engagement period, se pravi, delal od 1. Do 60. Meseca, net wage, od srednje neto plače. Minimalca. Take jobs. Jurija. No, dajte, Jurija, 1000 evrov. In če date 1000 evrov, pogledajte, v vodi vam zdaj izračuna spode v tistem malo brisanem področju, da je bruto strošek za delodajalca 1877. To pomeni, da je to 89% zdrave. Dajte 10.000 samo za sekundo, dajte še eno nulo zdrave. Je po eno nulo še zdrave, dajte. In pogledajte, pa pride 24.000, se pravi pa 140%, ne? To je pa ta progresivna davčna lestvica, oziroma progresivna obdavčitev plač, ne? Tako da pustite 1000, ne? V Sloveniji sploh, kdo plača od nekaj, recimo 10-15? Zakaj ne? Je v Krki ima 700.000, je predsednik upravi Krke, ima 700.000 na leto. Koliko pa 700.000? Ja, to je pol 60.000 na mesec, bruto. Ja, ne, on ima, recimo zdaj pride, naslednji torek pride k nam predsednik Hitachija iz Japonske, prije na EPK, ne, prije sem zapuren obisk, on ima 17 milijonov na leto. Tako da, mislim, mi se ne moramo zdaj primerjati, slovenski menedžeri so v bistvu z evropskimi menedžeri v nekih panogah pravi reveži, ne. Tako da to je relativno, kaj je veliko, kaj je malo, no. Moje minimalke proti njim že. Ja, mislim, bolj problem je, da v Avstriji, ne, recimo, ima res nek direktor, ne vem, 10.000, 15.000 neto, ne, ampak tam v firmi doben ima pod 1500 neto, ne. Tam ful visoko začne. Ja, tako da, mislim, pri nas je sporno to, da je imel, ne vem, oni od Primorja 500.000 evrov ali pa od SCT-a. Delavci pa so jedli beton, ne. To ni isto fair, ne. Ampak, dobro, to je. Zdaj, mi nemo rešli sveta, no, ker je. Svet je itak ne fair, no, mislim, ful je ne fair. Se pravi, Klemen. Pa smo rekli 1000, ne. Ok. Zdaj, zdaj, ko to dodate, ne, vi lahko zdaj dodate večjih, ne, pa date še prodajalec, pa v bistvu vi pač zdaj lahko navedete jih več, ne. Če ima več ljudi isto plačo, lahko tam na desni strani zberete število, ne. Part time, če kliknete, pa imate students work, avtorski honorar, pa podjemna pogodba, ne. To so še ne tri oblike, ki so v Sloveniji popularne, ne. In zdaj študentsko delo, to se bo zdaj pa spremenilo, ne. Zdaj je bilo 20 totna koncesija. Zdaj, če bo ta reforma dela sprejeta, se bodo te stvari spremenile, ne. Tako da mogli mi tudi pol urodje adaptirati, ne. Zdaj, to je kar nekaj časa veljalo, ne. Še delo preštudentskega servisa je obdavčeno samo 12%. Zdaj, če damo tu noter recimo 100 znesek, ne. Ja, 112. Ne. Če damo znesek 100, je študentsko delo 112, avtorski honorar je 129, podjemna pogodba je 169, ne? Zdaj, če hočemo v podjemni pogodbi nekoga plačati, pa hočemo, da on dobi 100 evrov, moramo mi imeti 169, ne? Zdaj, zakaj smo mi tu izhajali z neto? Zato, ker večina ljudi se meni za neto plačo, za neto prijemek, ne? Podjetnik pa more vedeti, koliko denarja more imeti, da bo lahko ta neto prijemek zagotovil, ne? In veliko krat se zgodi, da podjetniki pozabijo, da obstaja davki. Ne, mislim, recimo, ko se je Jure, tule pri nas, Jure je bil prvi, ki se je zaposlil na tovarni podjemu, ne, rekel, moj prvi
zaposlenec, ne? In takrat sem si rekel, kaj gledaj, bi imel ti isto plačo, ko imam jaz na faksu, ne? Ampak jaz sem na faksu dobil izplačilo neto plačo plus prvi bruto sem videl, ne? Pa ne sem pričakoval, da bo bruto, skratka, da bo naš strošek tule isti, ne? Ko je bilo pa 200 evrov več na mesec, ali 300. Jaz v bistvu ključem račun odkin in čisto razburjen, gledaj, mislim, tako je zdaj teh 300, rekli, ja, Matej, dragi, to je pa še davek na plače, ne? To mora pa še delodajalec dodatno plačati, ti pa to nisem na EPF-u videl, ne? Ker delavec dobi samo tisto, kar mora on plačati, ne? Tisto, kar delodajalec mora plačati, da ko ti kot delavec ne vidiš na svoji plačilni listi, ne? Tako da, biti naivna, ne? Dobro, plačil bi imel Jure še vedno isto, ne? Samo jaz bi imel manj stresa, ker bi že naprej vedel, kaj me čaka, ne? To je bolj v bistvu catch, ne? Da pač se informira, ne? Da pravilno veš in zato tudi to urodje koristno, ne? Ok. Zdaj pa odprimo cash flow. Smo imeli enega študenta? Kaj damo zdaj kaj not? Daj imam ga študenta za 100 evrov. Ja, pa ne, pogledajte, sedaj tu je itak, je zdaj, mislim, zdaj šli samo čez urodje, da vi spoznate funkcionalnosti, ne? Zdaj sidim, če že to dela. A, mi smo zdaj predolgo prej menili zunaj, ker smo zdaj prišli do časa za kosilo že. Tako da moramo zdaj to idejo zaključiti. Kako kot owner? Ja, gledamo pa owner. Pozdravite zdaj to. Pa vsi se s tem owner in tak radi igrajo, ne? Pogledajte, če ste vi owner, ne, se vi lahko izplačate dividendo. Zdaj pri delniški družbi se imenuje to dividenda, pri DOO-ju se imenuje izplačilo dobička in na to plačate enotni C-dolarni davek 20%. Zdaj mislim, da se je spremenil na 25, ampak mi smo neprofitna organizacija, s tem se ne nimamo niti možnosti se izplačati dobička, ne? Pa s tem nijem izkušnje, tako da dobiček, ki ga imamo, ga ne moramo izplačati, ga moramo reinvestirati. Tako da te izkušnje nimamo, ampak jaz mislim, da večina podjetnikov v Sloveniji, ki so dobri, puščajo dobiček v podjetju, tudi če imajo možnost ga izplačati. Ne? Jaz sem pripričan, da se ni pipistrel, da ne suši firme, doben znanih slovenskih podjetnikov ne sušuje firme. Ne? Zdaj pa pogledajte, čisto kratko. Cash flow from business, ne, je glavna kategorija, ki kaže našo uspešnost. Ne? In če mi zdaj tule damo tule na koncu view damo annual view, ne? Letni pogled. Ne? Letni pogled annual. Se pravi, kaj ugotovimo? Prvo leto imamo iz biznisa, iz poslovanja 66 tisoč evrov minusa, denarni tok. Drugo leto imamo 383 plusa, tretje leto 1 900 plusa, četrto leto 2800 plusa in peto leto 4300 plusa. Kaj se to kaže? Da prvo leto imamo to likvidnostno luknjo, ko smo bili prej, da gremo v minus, ne? In to moramo zakrpati. A nam prihodnost kaže dobro. Fantastično. Problem je tem, da smo mi zdaj verjetno pol stroškov pozabili, pa prihodke nabili, ne? Ampak odmislimo zdaj ta komponent. Recimo rečemo, da je to zdaj realna prognoza, ne? To je fantastična prognoza. In če imamo mi tako prognozo za prihodnost, ne? Bomo mi v sedanjosti teh 66 tisoč evrov z lahkoto pokrili, ne? Samo če je le realno, ne? In zdaj naš glavni torej izziv je, kako zdaj to luknjo zapolniti, ne? In zdaj gremo na financiranje, financing, pa dajmo add, pa imamo capital investment, borrowing ali pa public funds, ne? In mi imamo v bistvu capital investment, je v bistvu Klemen, ne? Ki je lastnik in on bo vložil recimo 7500 evrov, ne? Lahko seveda več, ne, če je zmore, ne, ampak to je tisto, ko je prej rekel, koliko je svojega denarja pripravljen razkirati. Več, ko ga bo sam dal, bolj ti drugi verjamejo, da je stvar kredibilna, a ne. Ok, pa da dakle imamo recimo samo 7500, ne. Tam smo en popstil, ne, Mountain Investments. Ja, kapital moraš dati prvi mesec, ko ustanoviš podjetje. Potem pa lahko še dobi, recimo, Angela,
Spravo, rečemo enega znanega gospodarstvenika ali pa enega občinarja ali pa kogarkoli, ko vam je pripravljen pač pri tem pomagati, ne? Ali je tihi partner, ali je... Torej, se to razglaša ali ne, ne? Je vseeno, ne? Recimo, ki bo dal 25 tisoč, ne? Ampak bo dal to tretji mesec, ko ga boste pripričali, ne? Za idejo, ne? Piše month od investment. Kaj piše? Month od. Ja, to je pa... Dobre. En napako smo našli. Dobre. Bom preživel. To je zdaj to. Čitko smo ga mi sve izkurili, da je. Okay. Zdaj pa, če pogledamo monthly, ne? Recimo, da gremo nazaj na monthly, tam. Ta zgore, desno, ta zadnji knof, ne? Imamo mi zdaj prvi mesec, more, meni kaže min, plus 5854 na koncu. Drug mesec minus 84 tisoč, ne? Popoj minus 74, minus 77, minus 2, minus 84, minus 106, minus 140. Minus 142, minus 126. Zdaj, ker prej smo gledali kumulativno, na letni ravni je bilo minus 66, jaz sem pozabil, ne? Mislim, po mesecih je še malo hujše, ne? Zdaj pa mi nismo še te luknje čisto zakrpali, se pravi, zdaj smo dali, Klemna smo dali, pa Angela smo dali, ne? Zdaj, tu bi še dali lahko, ko imamo public fund, ne? Bi lahko dali v bistvu slovenski podjetniški sklad, se pravi source, da pišemo slovenski podjetniški sklad. In slovenski podjetniški sklad lahko dobi startup podjetje 75 tisoč evrov nepovratnih sredstev, ne? Ampak, ok, dajmo kar 75 tisoč, pa dajmo, no, da jih dobimo četrti mesec. Čeprav ni zdaj čist res, ker jih dobiš 20 tisoč prvo leto, pa 40 tisoč drugo leto, pa 10 tisoč tretje, ampak recimo, da pustimo tako, no. Svrka, ti moraš vedno realno oceniti, da dobro dobil, ne? Public. To so nepovratna sredstva, ne, recimo, ne? In zdaj nam cash flow še vedno kaže, da je drugi mesec ne še 84 minus. Jaz mislim, da moramo povečati Angela. Angela moramo, ne, Klemen mora več dati. Klemen mora dati tudi 25 tisoč, ne, ni zdaj heca, ne. Ampak to je ta what if-a, ne, v bistvu ugotoviš, a ne, to ne bo dovolj, ne, bomo mogel sam dati več, ne. Pa tu pri Capital Investment dajmo, da bo Angel dal 50, ne. Zdaj pa, če imamo cash flow na mesečni ravni, a še je kateri posamezni mesec, ko imamo negativno stanje na koncu? Final cash, a je še kje final cash pri vas negativno? Ja, Okej, tema dajmo, lahko kažete malo financiranje, kaj ste vi radili, drugače bi jaz. Owner ste dali... Prej sem že malo drugače nekaj. Okej, no sej. Capital Investment ste dali 25, pa Angel je dal 50. Okej, dajte da Angela že druge mesece pripričate, ker se da mogli bolj potruditi, no? Pa vi imate 26 minusa, 52 minusa. Ok, zdaj vada date drugi mesec, ne? Da bote še nekaj doma za 100 tisoč stiskali. Čeprav to je... To je zdaj teh trenutku je malo nerealno, no? Ampak dajmo še plus add. Pa dajmo zgore borrowing. Pa dajmo purpose, damo likvidnostni kredit. Credit amount, dajmo recimo 80 tisoč. Pa imamo repayment timing, da damo, da imamo mesečna vračila, ali pa da v bistvu na koncu vse vrnemo z obresti. Obresti moramo vedno plačevati mesečno, to pri banki ne gre drugače. Da se pa zmenimo, da glavnico poravnamo na koncu, tako da dajmo recimo mogoče principal payment at the end,
pa damo mesec komunerje bo drugi. Obrestna mera pa zdaj so malo više, no, recimo da po 8. Zdaj, dvisno od naše bonitete, ne? Ampak so kar visoke obresti. Ne? Pa dajmo 12 mesecev pa je rok plačila. Ne? Tako, pa ok. No, gremo na denarni tok. Evo, tu kolega ima vse plus. Tu pa imate, tu imate pa še v 7 mesecu mora minus, ne? Tu. Skratka. Ampak ga vidite zdaj poanto, ne? Zdaj pa gledajte, ne? Final cash mora biti vedno pozitiven, ne? Final cash. Zdaj pa vi lahko. Stroške ali pa izdatke znižujete, lahko prihodke povečujete, lahko si več denarja sposodite, lahko več probate dobiti iz javnih sredstev subvencije, lahko poskušate dobiti več kreditov. Ne? Skratka, vi morate tako dolgo optimizirati svoj model, da pridete, da je final cash pozitiven. Ne? Ampak mora pa biti vsaka stvar realna, prihodki morajo, prodaja mora biti realno argumentirana, stroški morajo biti realno prikazani, pa vse to, kar sanjate, da bojo investitori dali ali pa posodili, mora biti realno dosegljivo. In ko vi prijete do tega, da verjamete vsako sleherno postavko, da je realno dosegljiva, ste naredili zmagovalni načrt, če seveda kaže tudi ustrezne donose. Ne? Se pravi, da je dobiček dovolj visok. Da to mora biti recimo donosi, začet prihajati? Ja, no, dokaj prihaja drugo leto, ne? Ampak stvar je zdaj taka, ne? Da donose so pa obstajali neki kazalniki, ki računajo, da so dovolj veliki donosi. Ne? Zdaj, pri start-up podjetjih je ključni pozitivni denarni tok. Se pravi, da vi čim prej dosežete pozitivni denarni tok. Na kratek rok, prvo, drugo leto se še podjetnik ne more obetati velikih dobičkov in ne more gledati na donosnost skozi dobiček. Ne? Ampak, pogledajte, zdaj tu presega mogoče ta trenutek naše šole, ne? Da bi vam jaz pokazal, v bistvu, kako se izračuna neto sedanja vrednost. Ne? Namreč, prva točka je, da vi naredite bilance, projekcije in da naredite, da je final cash pozitiv. Spravi, to pomeni preživetje podjetja. Ker podjetje v tistem trenutku, ko ne more plačati računov, je konc. Ne? Nekdo ti da izvršbo, greš likvidacijo oziroma stečaj. Se pravi, podjetje mora imeti pozitivni denarni tok. Ne? Zdaj, če ima pozitivni denarni tok, pa že tam so 500 tisoč pa milijon, pa ne vem koliko pozitivnega denarnega toka, je to že super. To je po defaultu že potem super donosnost. Ne? Tako da, prvo, kar morate narediti, je to, da imate final cash pozitivni. Zdaj, pogledamo bilance uspeha. Prav, gledajte na balance sheet, pa date tam annual pogled. Pa pogledamo, koliko imamo mi, najprej je bilanca uspeha, to gledamo dol, pa imamo potem income statement. Pa pogledamo, koliko piše spodaj, da je net income. Gledajte, vi imate prvo leto 770 tisoč evrov čistega dobička, drugo leto 910 tisoč čistega dobička, četrto, tretje leto, 1.800, pa četrto, 1.700, pa četrt, peto, 4.100. Ne? Prihodki pa so, recimo, v petem letu 8 milijonov. Vi poznate slovensko podjetje, ki ima 8 milijonov prihodkov, pa 4 milijone dobička od tega. Ne? Vi ne rabite zdaj tule donosnosti z računa, da bi vedeli, da je to podjetje dobro. Ne? Ne? Tako da prvo, kar je pomembno, da si vi zapomnite, da morate imeti pozitivni denarni tok. Drugo, kar je pomembno, da pa veste, da morate imeti dobiček. Ne? Pa tudi, če te imeli za začetek mali dobiček, je, recimo, če imate vi 10% prihodkov, je to že super. To krka nima. Ne? Povedite, Mercator ima 2 milijarde evrov prihodkov. Če bi on imel 10% dobička, bi mogel imeti 200 milijonov dobička. A ima ga milijon, ali zdaj ima zgubo. Ne, tako da, ne? Ampak jaz ne bi zavajal te finančne analize, ker zdaj nam je čas potekel, pa ne moremo, mislim, da ne bi preskusila ostali, ne? Ne moremo zdaj to v bistvu tako globoko razlagati, ne? Ni bil namen. Zdaj pa še ena stvar, ne? Zdaj pa idite zgore na file,
pa pišem printer export. A vidite? Pa kliknite. In zdaj lahko vi tukaj celotni poslovni načrt sprintate, ne? Ampak izberite si zdaj samo pri balance sheet, si izberite prvo leto, pa sum of years, sum years, to je v tem, to je v bistvu vso ta let na letni ravni, pa pri cash flow isto prvo leto, pa sum years. Se pravi, štiri kljukice morate narediti, ne? Ste? Pa date print. Prosim? Ne. In over. Ok, to zdaj v bistvu je. To da vidim. Kaj? Ja, to je nekaj zaradi... A vidite na ključku ali nekaj? Ne. Ne se pa če še enkrat skažem. Pa strani kot. A s tudi imam sam. Ne, moče se iz tega maila kaj odpirajo, pa kaj takega, ha? Ne, predstavljal sem. Ja, nekaj je moglo biti, no. To pa dam nazaj, ja. To je treba biti prezvil, to ni tako trotni zihni sistem, kot pa Microsoft. No, mislim, Microsoft je zdaj bolj postal robust, ne, tudi včasih. To ne moreš čist vse početi, kar bi želel. Recimo, ne smeš, recimo, če dobite vi ta file po mailu od kolega, ga ne smeš kar iz maila odpreti, pa kar delati na njemu, si ga moraš lepo shraniti na nek direktori, pa potem tam odpreti, ne. Ker te poti ga mučijo, ne. No, zdaj pa v bistvu imate vi ta dokument in to date zdaj direkt na print. Predvsem pa vam priporočam, da greste zgore, ko je taka zelena disketa, je export, pa izvozite v CSV, CSV, pa dajmo OK, pa dajmo na namizje, shrani, pa dajmo Open File as, se jih cel odpre, to je zdaj sicer neoblikovano, ne? Kaj pa to na nekaj spraši, kako options? Isto, nič, OK. OK. To je, je. Tako so. Wow. Ja, to je pa zato, ker morate raztegniti. CSV? Ja. Kaj namo ime? Nost? No, lahko dajte tudi PDF, ampak tu dobro je samo pokazati, zakaj bi dajte CSV. Zato, ker to je zdaj v bistvu dejansko, či vsaka štirka je v svoji tabeli, ne? To ni zdaj zvene grafike. In zdaj mi lahko v bistvu to res lepo uredite, kazalnike mora biti izračunate, pa potem date v Word. Lahko zdaj še poskusite PDF, tam bo v bistvu lahko daš takoj. Če vi hočete kar bilance nekomu pokazati, PDF pa print, ali pa kar že iz orodja sprintate, če pa želite to v Wordu dokument dati, pa jaz priporočam lepo ta korak CSV. Potem pa s tem znate vsi delati, da si to uredite, pa... Kaj file je to CSV, kaj je to? To je... CSV je v bistvu... V bistvu temu reče... Ja, zdaj Excela. To je za Excela, ko so v bistvu vejce, pa dvopisne, kaj se temu reče. Komo se pa reče izbrali CSV? No, ne vem točno. Pogledaj, če bi zdaj vi izbrali Excel, se lahko zgodi, da so kje kakje tiste, ko so v bistvu... ko imaš združene vrstice ali pa karkoli, pa potem... Ja, ne veš točno zdaj, v kateri vrstici je kaj, tako da imam jaz tole probleme s tem, tako da to je najlepše to, pa potem... Ta CSV je najboljše, če vi želite še karkoli s temi številkami delati, v bistvu kakšne kazalnike preračunavati ali pa kaj podobnega. Če pa želite vi samo to pripeti not, pa lahko tudi izvozite kar v PDF, lahko vidite tam tudi screenshot, pa potem kot sliko prilepite v Word, lahko pa v bistvu, no, pač več opcij postavimo. Kaj funkcije pa ni, ne, zada, da bi se kaj videlo, kaj je formul pa zada ni, tako da. No, to je tako zahtevno, da še jaz močem gledati, ker sem se mučil dve leti, da smo to naredili, da deluje, no. Da vse pravilno deluje, vam rekel, da. To ste programirali tudi v Excelu? Ne. Jaz sem v Excelu naredil model,
Ampak ga nisem mogel do konca narediti, ker so za zaloge, pa to je bil prehud koncept, za varnostne zaloge in potem so oni začeli programirati. No. Ampak oni so naredili na .NET platformi, to Microsoftovi. Ampak to je 10-krat več dela, narediti to, kot pa jih cel nastaviti. To, mislim, zahtevno je to, no, jaz sam ne moram reči povedati, da je. Ker jaz sem to začel delati kot hobi, ne? Na koncu se pa, sem pa porabil, ne vem, 500 ur ali pa 1000 ur za to. No. Kaj smo fiksirali, tako samo ne vse, na drugo, fiksimo samo... Ne, samo zdi uporabno urodje. Ful, ja. Ne? Pač, enostavno gre za to, da če želite delati finančne črte, sam splača to urodje se inštalirati, pa v bistvu ga uporabljati, ne? Se mi zdi lažje, lahko ti poljubili, da jaz pa kako je ekonomista pokazal. Absolutno. In zdaj, če boste šli, ko sem prej vprašali, na spletno stran www.poslovni-nacrt.org, imate tam tudi še vzorčne poslovne načrte, dva, ki sta že narejena, imate navodila za telebane, kako to urodje uporabljajo z vsemi koraki, imate, imate urodje, ki kjer se registrirate, ga brezplačno si inštalirate, imate pa vedno nas tukaj na kvarniku demo, ki bomo zelo veseli, če boste svoje ideje nadgradili v neke poslovne priložnosti ali pa v neki potencijalni biznis, pa tudi ne bomo žalostni, če ne boste šli do konca, ne, bomo veseli, če boste spoh poskušali. Ne. Pa kot sem rekel, je vse brezplačno, tako da spoh ne vem, v bistvu, zakaj bi se otepali tega.